Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, dobro večer. Slovenski državni holding je na podlagi študije Deutsche Bank začel priprave na prvo javno ponudbo delnic Nove Ljubljanske banke. Ta se je izkazala kot najprimernejša za prodajo, sporočajo iz Slovenskega državnega holdinga. O Ljubljanski banki, o kadrovanju v nadzornem svetu ter o nekaterih odmevnih gospodarskih zadevah se bomo nocoj pogovarjali z gospodom Milošem Čiričem, političnim analitikom in Bojanom Požarjem, urednikom Požar Reporta. Pa mogoče najprej, gospod Čirič, kako komentirate odločitev Slovenskega državnega holdinga, da bo Ljubljansko banko prodajal po metodi IPO-ja? Jaz mislim, da je to popolnoma skladno z tem, kaj pravzaprav obstoječa vlada si želi, ne? In kaj se postavlja za to, ker je ta debata o tem, a kaj bomo, ali bomo prodali strategom, ali bomo prodali delničarjem manjšim, ne? Je to seveda, če imaš manjše delničarje, lažje ohranješ, potem ti tisti, če imaš tako razpršeno lastništvo, ti pač zadeva to, imaš 25% posebno delnico, si v resnici vodiš banko, ne? Vodiš lastništvo. Ne? In ti boj pri tem, pri tej seveda 25%+1 je tudi seveda težava za dobiti ustreznega strateškega partnerja. Ne? Zdaj, seveda, v Slovenskem državnem holdingu, vsaj na podlagi tega prvega poizvedovanja oziroma prve ankete, ki jih je naredila Deutsche Bank, naj ne bi bilo problemov pri izbranih institucionalnih vlagateljev v Londonu. Vse ta prva preverjena kažejo, da. To je najverjetno imajo kar prav. Ne? Trenutno je denarja ogromno, ne? Ili kapitala je res ogromno in celo interes obstaja za Slovenijo zdaj zadnje pol leta, odkar je KKR prišel v ta konc. Ne? In seveda to, kar je značilno za kapital, je to, ne? Da ne bi noče biti prvi, ne? Ampak potem pa noče biti najprej tretji ali četrti. Se pravi, zdaj bojo prihajali, bojo postavili, ker je zdaj pritisk, dohodki, donosi so v Londonu katastrofalni. Ne? In seveda zato, in tudi ne samo v Londonu, vete, da imate negativno obrestno mero, denarja je ogromno, ne? In se ima vprašanje, kam bojo šli. Ne? Zdaj, zanimivo je to, da je Fitch tudi danes zvišal bonitetno oceno Ljubljanske banke, mislim, sočasno s tem. Sem vam povedal že, če bi povedal. Gospod Požar, je pa seveda ta odločitev požela tudi nekatere kritike. Ne? Gospod Lahovnik je bil zelo kritičen do te odločitve Slovenskega državnega holdinga in sicer, da pač prodaja Ljubljansko banko preko borze oziroma preko IPO-ja, ne pa, da išče strateške vlagatelje oziroma tiste, ki bi pravzaprav prevzeli Ljubljansko banko. Ja, jaz ne vem, kaj je rekel gospod Lahovnik. Nisi povedal, pa nisem prebral, kaj je rekel gospod Lahovnik. Da to pomeni v bistvu nadaljevanje te politike oziroma ja, nadzora? Ja, to nekaj čin, če sem jaz prav razumel Miloša, ne, ni tako direktno rekel, pa nekaj čin to pravzaprav pomeni prodajanje za to, da se ne proda pravzaprav. Ne? Tako bi jaz recimo na to gledal. Ne? Je pa zanimivo, no? Ker si omenil pač oceno Fitcha, ne, dvig bonitet Nove kreditne banke Maribor. Zanimivo je pravzaprav to, ne, če pogledamo zdaj, katera ta večja podjetja, ne, so prišla v roke tujcev, ne, od Hrvatov do, ne vem, Američanov, ne, pravzaprav vsa stojijo, v principu nekako boljša, ne, kot so stala pravzaprav prej, ne. Ampak mislim, da moja ocena pač, bom rekel, gre mogoče v tej smeri, da se bo tukaj dogajalo za Novo Ljubljansko banko, da se bo tukaj dogajalo recimo podobna zgodba, ne, kot se je recimo dogajala za Telekomom. Ne. Se pravi, se bo predalo, pa se ne bo predalo, ker mislim, da ni še neke odločitve, ne, take, kot bi rekel, politično, mislim, večinska politična odločitev po mojem ozadju je, da se ta banka zaenkrat še ne proda. Vse to pravzaprav pomeni, ne, nadzor 25%+1 delnica, s tem, da dobedno teh institucionalnih vlagateljev, ki naj bi vložili med drugim tudi ECB, dobedno ne bo imel tako velikega deleža kot država, oziroma manj kot 25%. Ne, to pomeni, da bo vendarle država imela odločilen vpliv, sicer v Slovenskem državnem holdingu zagotavljajo, da bodo pravzaprav pri menedžmentu se samo omejili, oziroma vpliv države na ta del menedžmenta, da bo omejeval in da bo spremenili statut banke v bistvu zaradi tega.
No, jaz še nisem slišal, da bi zdaj nek lastnik, ne, samo da sebe, sam imejeval. Mislim, to je zdaj, če tudi to nisem slišal, kdo je, kdo pa kje je kaj zaštega rekel, ampak že to kaže, ne, v bistvu na to, da se pravzaprav bo zgodba odvijala obratno. Ne. Deklarativno se bodo omejevali, v principu bo politika oziroma država, ne, še kar držala tole banko. Zdaj je zanimivo. Jaz mislim, da to niti ne gre za kakšno posebno teorijo zarote. Ne. Se mi zdi, da je pač, kako bi rekel, neka večinska odločitev, ne, politika je taka, da zdaj ta banka, koliko je bilo pri Telekomu, ne, ne gre v tuje roke. Ampak dobro, se verjetno. Je pa treba pa potešiti, ne, na nek način te, kako bi rekel, ukaze, ne, raznih inštitucij Evropske unije. Ne? Ampak ne? To bo verjetno se bo prodal, ti paketi delnic se bodo prodali. Bistvo, verjetno so se že, približno se ve, kdo so tisti vlagatelji, ki naj bi kupili te pakete delnic. Ne? Bistvo, in s tem pač pravijo, da bi konsolidirali tako lastništvo, kot tudi poslovanje banke. Ne? Bistvo, ECB naj bi ponovno, EBRD, oziroma ECB naj bi EBRD, mislim, da naj bi kupili. Jaz tukaj je tako in tako, jaz mislim, da kaj posebnega druge možnosti, da niso imeli skoraj da, ne. Zato, ker je časovna komponenta, v kjer se to mora zgoditi, je tako kratka. Je do 2017, ne, tako je, da to je za strateškega vlagatelja, da bi speljali normalnih postopkih, se pravi, vse med diligence pa vse ostalimi stvarmi, je relativno kratka stvar, da bi to speljali, ne. Zato mislim, da je ta odločitev celo ekonomsko pametna, ne, v tej situaciji, zato, ker če mi ne speljamo tega do tega trenutka, se nam lahko zgodi to, kar se je zgodilo Nizozemcem, ne. Ko jim je preprosto niso speljali, pa je potem ECB kar prevzela nadzor, ne? In prodala sama. Ne? In zato bo seveda, zdaj zanimivo je ena stvar, ne, Bojan, v požar reportu je bilo objavljeno, da bo po vsej verjetnosti da bo Slovenski državni holding v nadzorni svet predlagal Boruta Jamnika. Ne, to pa ni pa meni pisali. Jaz sem pač objavil informacije, govorice, da bi lahko Borut Jamnik postal predsednik uprave Nove Ljubljanske banke. To je potem... Vem, se strinjam, ne, to se pravi, nadzorniki bi lahko sicer Ljubljanske banke, ampak to je malo verjetno, ne, bistvo, ne, da bi čega SDH ne predlaga, da bi potem postal... Ne, sej SDH ne predlaga uprave, ne? To je res. Zdaj, imam reči, jaz sem gospoda Jamnika potem naslednji dan vprašal, ne? Ali je oddal prijavo, oziroma naslednji dan, dva dni kasneje, potem, ko je potekal rok za prijavo, za oddajo prijav, ne, na ta razpis, to je bil 10. Jaz sem 11. zjutraj njega vprašal, ali je pisno vprašal, ali je oddal prijavo ali ne, ne? In ni zanikal tega, ne? Ni zanikal, zato niti potrdil, niti zanikal, ne? Kar se meni zdel, tako da jaz mislim, da te govorice so še vedno pravzaprav v igri, ne? Tudi če on, recimo, zdaj ni oddal prijave, da nadzorni svet Nove Ljubljanske banke, ker on ima dobre pozicije, zlasti pri predsedniku nadzornega sveta, gospodu Krapetu, ki še vedno lahko pozove, ne? Kandidaturi. Te možnosti so tam čisto odprte, ne? Tako da na te stvari je treba biti pozoren. Ampak kaj se meni zdel zanimivo v tem procesu, doslej v tem procesu kadrovanja je to, da gre za izjemno pomembno kadrovanje, ne? Ta hip, morda celo, ne vem, potem, ko so se zaprla ta mesta kadrovska v DUTB-ju, pa v SDH-ju, je to zdaj top gospodarska tema. Ampak jaz postanem pozoren takrat, kada mediji, celo tisti mediji, ki so specializirani za gospodarske stvari, o tem nič ne pišejo, ne? To mislim, to je, in takrat se vedno nekaj dogaja, ne? Takrat se vedno nekaj dogaja. Skočijo pa potem na te drugi novinarji, kada ti omeniš nekoga, recimo v tem konkretnem primeru Boruta Jamnika. Ne? In zanimivo je to, da so nekateri novinari, ne? Konkretno recimo Petra Sodat, novinarka Financ, mi je preko Twitterja učitala, zakaj jaz nisem Jamnika nič vprašal. Recimo, jaz prešujem, kako ona ve, da sem jaz Jamnika kaj vprašal ali ne, ne. Mislim, kako je to možno, ne? Ne? Čeprav sem ga vprašal. Ne? Tako da jaz mislim, da to ime je pri vodenju, pri kadrovanju v Novo Ljubljansko banko še vedno v igri. Izvolite, gospod Čiriš. Ja, jaz sem imel popolnoma identične informacije, ne, in sicer in isto tako za predsednika uprave. Ne, in seveda, mene v bistvu ta stvar niti ne čudi, da se to dogaja. Ne, preprosto zdaj treba vedeti, da se je to, kako bo se sestavila ta uprava pa nadzorni svet, ne, od tega odvisno tudi, kako bo potekla privatizacija. Ne, in kaj se bo še, to bo vpliva na vrsto stvari. Ne? In to je pač ta zadnji stadij, ki se bo dogajal. Seveda pa je treba vendar še eno stvar upoštevati. Ne?
Tako v samem dogajanju, že prejšnjič, mislim, da si tudi pisal o temo zelo dost, ne, pri prejšnjem nadzornem svetu, pa, vse, pa tudi to, kar se zdaj dogaja, je treba biti zelo pozoren na vlogo Šekelja, ne, predstavnika komisije, za, ki skrbi za bančni sistem v Sloveniji, ne, ne, ker on je že takrat hotel enega Mađara porint, pa kar zdaj namerno ne bom imenoval, ne, na to mesto, ne. Ja, sam, to se očitno, glede na te informacije, ki so bile danes javno predstavljene na tej tiskovni konferenciji Slovenskega državnega holdinga, ni tujcev, ampak praktično med temi desetimi ljudmi, ki so se prijavili za nadzornike. Jaz se sploh ne govorim o nadzornem svetu. Jaz, mi dva oba dva govorijo več o upravah. Razumem. Naben od najdve ne govori o nadzornem svetu. Ne? In uprava je pomembna, ne nadzorni svet. Uprava po naši zakonodaji večinoma pele stvari. Ampak vsaj zdaj po teh informacijah, ki so ne, med temi specialisti za ta področje, naj bi gospod Brodnjak vendarle postal predsednik uprave. V bistvu. To ne ve na Ben. Tega zdaj verjetno res ne ve do Ben, ampak meni se, bom rekel, pač se mi zdi se mi zelo nenavadno, ne, zakaj bi stekla v nekem momentu tako močna operacija za zamenjavo nadzornega sveta in zamenjavo Janka Medje, da bi potem tam prevzel bank, vodene banke nekdo, ki ga še zdaj, ne, nekateri mediji imenujejo, da je človek od Janka Medje. Ne. To se mi zdi nenavadno. Ne. Jaz mislim, da je ta cela operacija nastavljena tako, da se pač noter da nek človek, ne, ki bi pač rekel, bil nekak nek človek tega omrežja, ki vod kadrovsko politiko. Problem je tukaj nastalo verjetno potem, ne, ker so pač ti, ki odločevalci v kadrovski politiki videli, ne, da tokrat pa Evropska unija, pa mogoče tudi Banka Slovenije misli resno, po zavrnitvi teh nadzornikov in s tem je takoj padlo v vodo prvo ime, ki je bilo zagotovo predvideno za to, da postane šef uprave. To je Bedenek. Takrat je pa zadeva padla v vodo. Kar je pa zdaj, še enkrat, da se za hip vrnem k Jamniku, no, da še nekaj povem, ker se mi zdi v tem kontekstu zanimivo. On je bil nekaj časa svetovalec Prv banke. Uh-huh. Ne, in takrat v času njegovih ko je on svetoval Prv banki, se je zgodilo tudi nekaj spornih kreditov povezanih z igralništvom. Ne? Ne? Zlasti za financiranje enega projekta v Poreču. Ne? In zanimivo je to, da so takrat, zdaj, ko se je začela umenjati ta njegova kandidatura, je naenkrat prišla neko zelo konsistentna informacija v medije o tem, kaj se je počelo v času gospoda Jamnika, ko je bil na Prv banki in kaj se je dogajalo v zvezi z poskusom privatizacije igralništvo, zlasti Hita. Ne? Ne? To se je zgodilo ravno v tem času. Ne? Tega sicer vem, do v medijih je vse dobil, ampak nihče še tega ni objavil. Ne? Pak, hočem reči, so se pojavili hkrati z govoricami o tem, da bi lahko Jamnik postal predsednik uprave, so se očitno pojavili neki, kako bi rekel, neki kontra, ne? Ne? Informacije. Neke kontra informacije, ki bi zagotovo, po mojih informacijah, 100% lahko zavrli znotraj Evropske banke, pa Banke Slovenije, njegovo imenovanje. In če do tega da gospod Jamnik ne bo postal šef uprave nove Ljubljanske banke, pomeni, da se je ta postopek njegovega mnenja zaustavil ravno za teh informacij, ki bi bom rekel, verjetno zavrli to, da bi on lahko dobil licenco za vodenje. Treba se vsem reči, da je prekinul, ne? Ker dejansko je zgodba s Šekeljem mnogo bolj pomembna, kot zgleda na prvi pogled. Ne? Namreč Šekelj je zelo dober prijatelj od Jazbeca, Boštjana. Ne, ja, zato je vedno ime povedati, ne? Tako je, več jazbecov, zato je ime povedati. In ta spopad ves čas je tekel med obema jazbecima. Je tekel, seveda, tu z ene strane Šekelj pa predsednik, guverner Narodne banke, ne? Banke Slovenije, ne? Na eni strani in jazbec in Jamnik na drugi strani. Drugi jazbec. In zdaj ta spopad se je zdaj na eni strani, jaz ne vem, ali je svet ta vplival tudi na to oceno, ki je točna, ne, da je banka, da je Evropska banka povedala, da to ne bo šlo čez, ne, ampak ta spopad se bo nadaljeval tudi zdaj naprej. Ta spopad se ne bo nehal, se ni nehal z tem in teče zelo živo, kajti od tega spopada, kot sem prej že povedal, odvisno, kako bo potekla privatizacija in kdo bo končni konsekvenci kupec nove Ljubljanske banke. Kajti od tega spopada je odvisno. Se pravi, to, da greš za IPO in del, IPO je zmeroma uvod v kasnejšo koncentracijo. Ampak
to se bo kasneje dogajalo, čez dve leti. Ampak tisti, ki bo vodil, tisti bo upravljal stvari. In ves čas je, in zdaj, če se bo pojavilo spet, recimo Imre Baloh ali pa kdo drug, ne, skupaj smo spet na isti zgodbi, kot je bila prej, ker se ni šla že čas. Zanimivo je, ne, mislim, ko je Bojan pravo o tem, o tem medijskih, medijski obdelavi tega, da recimo na, na tej konferenci, finančni konferenci, zdaj pred dnevi v Portorožu, v bistvu noben od novinarjev, ne, ki so spraševali gospoda Jazbeca, kdo so kandidati, ni sploh upal vprašati tega. Mislim, da sem osebno vprašal to, ali bo imenoval gospoda Jazbeca, gospoda Jamnika za člana in je rekel za nadzornika, in pravi, da gre za špekulacije in da so v igri, za, da Jazbec poudarja, da Jamnika ne bodo predlagali za nadzornika NLB, saj kot pravi, so prišli do nabora imen, ki so po mnenju SDH z vidika načela neoporečnosti mnogo boljša. Če bom iskren, Boruta Jamnika v nobenem trenutku nismo imeli na radarju glede nadzornika, nadzorniške funkcije v katerikoli poslovni banki. To vsi trdimo več čas. Nikoli, jaz sploh ne vemo, kot je prišla ta zgodba, kdo je to splasiral, kot je da je bil on nadzornik. Ni bilo nikjer govora. Kakšni so pa odnosi med gospodom Jazbecom pa gospodom Jamnikom, recimo? Mnogo boljši, kot bi se večino vladajočih želela. Kaj to pomeni? Sem se poznata že iz malih nog. To se pravi, spada gospod Jazbec v ta krog gospoda Jamnika, kako hočete to povedati? Ja, nekaj časa je kazal, da ne, ne. Zdaj pa kaže, vse bolj bi, da ja. In tu je tudi potem spor z centralno banko, ali kako v bistvu na tej relaciji? Zdaj, kdaj... Treba je sam pač pogledati, slediti nekaterim novinarskim zapisom, ne, na skoč pahaja. Ne, recimo, takoj se je začelo, kako bi rekel, tako napadanje gospoda Brodnjaka, ne, ne, gospoda Brodnjaka, potem se je začelo neko napadanje gospoda Grudna, ne, ki je evidentno, ne, kadar od guvernerja Banke Slovenije, Boštjana Jazbeca, ki se je tudi prijavil, ne, za upravo. Tako da mislim, da je to, kar je prej povedal Miloš, je čisto točno. Ne. Zdaj nekaj del bo Jamnik tam predstavljal, ne, ne, spopad za to, kdo bo tekel, kdo bo vodil to upravo med temi ne, pod nekaj rečemo, odločevalci, bo zagotovo tekel še nekaj časa. Ne. In seveda, prenehanje napadov z strani Jamnikovih časov medijev, ne, se bo nehal samo pod pogojem, če bo človek takšen, ki bo njemu ustrezal. Ampak to... In tudi se bo zelo hitro, se bo dal videti, ne, katera stran zmaguje, se bo dal skrati potem, kje bojo objavljena prva imena in kako, na kakšen način bodo objavljena prva imena. Ne. Zdaj, ti si predvsej pisal o takrat o zamenjavi gospoda medije, ne, bistvo, ne, mislim, verjetno bolj poznaš, kakšne so, kakšne, kdo je pravzaprav, kdo spada v katero interesno sfero od teh akterjev, ki so potencialni. Mislim, takrat, jaz sem to spremljal, pa takrat je mene fasciniralo, ne, kako močan pritisk se zna v tej državi zgoditi, ne, da se nekoga, kot je recimo šef največje državne banke, lahko praktično čez noč zamenja. Ne. Ne, to je bil spopad hujši, kot je spopad za predsednika države, da v kakšnem spopadu za ministersko mesto sploh ne govorim. Ni nič proti temu, kaj se dogajalo recimo takrat v zakulisju. Kako daleč grejo vse te stvari. Ne, in do tega, da potem z nekom, ki skuša neko realno malo oceniti vlogo Janka Medje, to, kar sem jaz naredil, potem drugi novinari obračunavajo po Facebooku in ne vem kaj še vse. Ne. Mislim, to je prav neverjetno, ne, kako, mislim, kakšne pore grejo ta obračunavanje. Ne. Ampak, kar me je pa presenetil pri mediji, moram pa reči to, no, da je pa na koncu je pa dejansko nek način izpadel kot nek gospod. Ne. Ni ostal tam 11 mesecev, 12 mesecev, ne, ki bi lahko vlekel ogromno plačo mesečno, enostavno je šel, ne, in je odprl svoje podjetje. Takih primerov je pa v Sloveniji recimo iz tega gospodarske sfere je pravzaprav zelo malo. Ne. Zdaj bo še eno stvar vprašal, mislim, kako komentirate včeraj? Je pa seveda, videl pa sem, ne, da pa je na začetku, ne, na začetku je medija, ne, in ta skupina okoli njega, ne, je celo mislil, da lahko zmaga. Ne. Celo mislil, da lahko s pomočjo Banke Slovenije, Evropske banke in tako dalje, lahko zmaga, ampak niso preprosto zadržali pritiska. Niso zadržali pritiska. Zdaj bom še eno stvar vprašal, kako komentiraš včerajšnji kredit 50 milijonov jocov pečečnikov za njegove posle, v bistvu ljubljanske banke. Jaz mislim, da to ni dobro, da vam komentira.
preveč povedal, itak sem mislil prihodni teden nekaj napisati, namreč, nisem hotel teh stvari komentirati in nisem hotel teh stvari pisati, ne. Ampak... Ne vseeno, mislim, če lahko nakažeš, v kjero smer... Jod Pečečnik je leta 2014 v eni ameriški banki, jaz sem vse podatke, vzel 70 milijonov dolarjev kredita. 70 milijonov dolarjev kredita po obrestni meri višji od 8%. Ne. Višji od 8%. Bral sem finančne analize, ne, nekoga, ki je analiziral za interne potrebe njegovo, mislim, ne za moje interne potrebe, za interne potrebe njegovo bilanco vseh treh, štirih firm Interbloka. In po oceni tega analitika, finančnega analitika, ima Jod Pečečnik približno 50% možnosti za preživetje, poslovno preživetje govorim, ne, poslovno preživetje. Ne. Ampak govorim to, kar je podlaga v številkah. Ne. Večji do tega 70-milijonskega kredita, njemu zapade 2017 in 2018, ne, in on je prišel sem, v principu, reševal svojo kožo, ne, ne. Meni se je zdelo nenavadno to, in on tudi ne vem, če veš, ne, on je včeraj, ko so ga začeli novinarji na tiskovni konferenci po predstavitvi te pogodbe, malo še spraševati za pusto tiskovno konferenco, ne, je rekel, da se mu vodin, da mora iti, ne, in da vidi, kam gre vprašanje in odšel, ne. Mate, nekaj ve, da je Pečečnik je v principu, on je prišel sem reševati, ne, te svoje finančne obveznosti tukaj, ne vem, če recimo Brodnjaku v tem procesu kadrovanja, ne, na NLB recimo je koristila ta poteza včeraj s Pečečnikom, dvomim, ker Pečečnik ni več stabilen poslovnež, ne, pa to govorijo sam podatki, to ne govorim za te moje ocene, ampak rekom tako, ne, zdaj se kaže, da so imeli prav tisti, ki so mene takrat pred nekaj meseci upozorili, da on ni finančno sposoben financirati založniški projekt v državi, pri nas, ne. Ni finančno sposoben financirati. 8% obrestna mera je ekstremno visoka. Ne, ima više kot 8%. Mislim, no, 8,4. To je visoka obrestna mera, ne. Za tak posel, ne. Za nekoga, ki ima dober trg, ne, ki je dobro to delal, ne. Ampak jaz bi dal malo drugačen komentar v osnovi. Jaz sem zelo vesel, da so začeli skreditirati. Da so začeli banko kreditirati. No, to je druga stvar. Ker zdaj smo mi v situaciji takšni, in upam, da bo se to nadaljevalo. Mi smo, banke so namenjene v osnovi sprejemanju denarja in nadaljnjemu oplajanju denarja. Zdaj smo pa v situaciji, da so banke držale denar, ne so ga imele denar in je postava in niso ga imele pa kam dati. Zdaj, ali je to res, da ni projektov, ali je to, ali imamo, je res tista druga resnica, ki jaz poslušam, da nimamo bančnikov, ampak imamo na teh mestih v glavnem ljudi, ki so pač bili eventualno borzniki, ne, ne pa bančniki, ne, kaj ti bančniki morajo imeti feeling za biznis, morajo razumeti biznis. In, in zakaj je pa to tako pomembno, ne, ne glede, da koga to nervira. Dejstvo je, da če banke ne posojajo denar, če ga ne širijo, če se banke ne postavijo, gospodarstvo ne deluje, in druga, in seveda je čisto vse en, kako so dobri, kako ali pa ne dobri. In naslednja stvar, kaj je, če banke ne posojajo denar, jih moramo filati davkoplačevalci. Kaj te banke ne morejo se dovolj funkcionirati samo s tistimi denarjem, ki nekaj poberejo nam za svoje storitve. Dobro, zdaj, to se pravi, Bojan je prej, ti si prej govoril, da nekako je ta IPO je v bistvu odraz stanja v koalicijskih strankah, ne, v bistvu oziroma v slovenski politiki, ampak če vendarle, kakšen je pravzaprav vpliv Cerarja na te odločitve, v bistvu, ki se mislim, da dobena od teh treh stran, ki so zdaj v koaliciji, ne, ni, kako bi rekel, privržena temu, da bi se državno premoženje prodajalo. Mislim, Desus pa socialni demokrati celo na tej deklarativni ravni, ne, ne. Zdaj, kaj je točno, je zdaj v SMC-ju med tistimi 35 poslanci, pa Cerarjem, pa temi njegovimi svetovalci, pa ministri, pa tako dalje. Itak je nemogoče vedeti, pa pogruntati, ne, ampak nihče tudi nič ne pove, vse javno, ne, ampak mislim, da ta vladna koalicija, mislim, linija te vladne koalicije zagotovo ni taka prodaja premoženja, da se tudi vidi, ne, oni tu pa tam tako nekaj malega prodajo, ne, da se nekak zadosti, ampak še ne večja privatizacija pa zdaj do 2018 po mojem ne bo, ne, do naslednjih volitev, ne. Tako da tudi to, ne, da bom rekel, da ni kakšnih posebnih političnih komentarjev, ne,
recimo zdaj proti temu, proti prodaji, ne, proti IPO, tako kot je bilo recimo takrat, ko se je, ne vem, minister Weber uprl, ne, fizično uprl prodaji Telekoma, ne, tega zdaj ne bo, ker po mojem vedo, ne, to so se zdaj verjetno naučili iz teh, iz tiste, ravno iz tiste Weberove afere, ne, obveščevalne službe, Nemci, ne vem kaj še vse, ne, da zdaj tega ne bo, tega bodo bolj prefinjeno, ko imam feeling, ne, bodo bolj prefinjeno zavrli ali pa zaustavljali to prodajo, kot je bilo prej, ne. No, sem to treba... Mislim, tukaj zdaj ne bo nišče pošiljal vojaških obveščevalcev, ne, na, na te bodoče delinčaje, karkoli, ne, ampak tukaj bo zdaj... Tako še odselano okolje. Kako? Tako še odselano okolje. Tukaj bo zdaj malo drugačna zadeva, ne. No, tukaj velja še eno stvar razmisliti, ne. Mi smo si zdaj malo pozabili na zidarja. Pa še mogoče se obrečujem, samo še en stavek povem. Tudi ni nekak, se mi zdi, da zdaj ni politično model, ne, za nobenega politika govoriti, da se banka ne sme prodati, ne, po tem, kaj se zdaj dogaja v banki. Ne. Treba biti zdaj tiho in jo ne prodati. Ne. Ne sme se pa to razglašati, ne, se povečujem. Mislim, jaz mislim, da se bo prodala na tak način. Ampak ne. Preko borze, v bistvu preko paketov. Pri IPO-jev, pa tisti paketov bomo videli, koliko jih bo, ne, nekaj jih bo, ne, ampak ne, bo, ne, ne mislim pa, da bo to kaka partirana stvar. Ne. Kaj pa fizične osebe bojo sodelovale v tem? Mislim, možnost je, da bojo Slovenci imajo zdaj možnost, seveda bojo imeli možnost kupiti. Da se to je IPO. Se tudi novo kreditno banko imajo, bojo že kupovali. IPO je tudi Slovenci, ne. Slovenci ne, ti Slovenci, Slovenci kot normalni. Ampak tisti, ki denar imajo, pa mogoče bojo, ne, pa ne samo malo. Ne. Se je marsikera firma, ki se že kupila do zdaj, je slovenska v resnici. Ne. Ne glede, da je pač lastnik, kaj pa vem kdo. Ne. Ampak prej sem... Je pa se kakva finance pojavljajo tukaj, ne? Ja, seveda. Ne, ja. Seveda. Pa ne samo oni, ne? Ne? No. To se veš, kako je z drugimi firmami, ne? V glavnem, zmerno se pojavljajo tako, drugačne se boje pojavljajo. Mene preko tisto, kar mene načeloma bolj skrbi pri te, je to, ne? Mi, nobena država ni sposobna samo za svojo organsko rastjo prehiteti svoje konkurente. Ne? In če ne pride do nekega svežega kapitala, ki bo stopil noter, mi pa nimamo projektov za svež kapital, se pravi, da bi jih mi lahko zagnali tako, da bi postavili, da bi bilo to kaj večjega. Ne? Če tega ne bo, smo mi obsojeni na počasno umiranje. In to bi pa politika morala vse tako skupaj pa malo razmisliti. Jaz se strinjam, da je čisto vse prodajati problem, ampak držati Telekom je diletantsko. Zato, ker to je industrija, v katero moraš izredno vlagati. Da, ker se pač marže so vsako leto nižje, ne, vse več imajo problemov, ne, in tako dalje. Nekaj se bo je moral odločiti. In če mi ne dobimo, se pravi, če mi ne dobimo nekega tuje kapitala noter, ki bo to šel, ki bo imel nove projekte, ki bo nekaj zagnal, ki bo videl tukaj smisel, bomo mi imeli velike, velike težave. Ampak zdaj, ko ste govorili o tem, da bo nekateri Slovenci, ki stojijo v zadju, ne, sem se spomnil na kupa NKBM-a, ki ga je kupil sicer sklad Apollo, ne, bistvo, ne, ampak govori se o tem, ne, bistvo, da ima modra zavarovalnica oziroma gospod Jamnik deponiranih v Apollo 250 milijonov, to pa je točno toliko, kot je znašala kupnina za NKBM-a. Ja, govorice, ne, jaz zdaj težko to rečem, ne, ker modra zavarovalnica, sploh je do podatkov okoli teh naložb, ne, modre zavarovalnice, težko priti ne samo nam tem, ne, celo tistim, ki bi nekako imeli neko pravico do tega priti, ne, mislim, da celo nadzorniki imajo podobne države, ne, ja. Ampak so pa to govorice, ne, edin, kar pač jaz lahko, pomeni, da je, jaz lahko, kaj jaz, ja. Jaz lahko recimo zunaj opažam je to, ne, da je ta Apollo nekak v tem slovenskem prostoru nek zaželen sklad, ne, v tem slovenskem političnem prostoru, ne, malo, nek dober sklad. Se imajo deponiran zaradi tega, ker... Če pogledamo, kakšen odpor je bil proti temu skladu, ne, ki je kupoval Telekom, ne, ki so ga skoraj fizično likvidirali, ne, tukaj, ne, Apollo je pa kar, ne, skupaj se kupuje v Srbiji, ne, Telekome in podalje in podobne te stvari, tako da... Je zato, ker imamo, zato, ker je deponiran slovenski denar v tem Apollo. Ne, vem, to ne, jaz se ne bi upal to trditi, ne, ker res nimam niti enega podatka. Jaz mislim, da so zanesljive, da imam dost točne informacije. Miloš, hodi, se govorijo, tako kot je pač Vlado rekel, ljudje pač imajo neke, menda imajo neke zanesljive informacije o tem, da res ima modo zavarovalnica predvsej denarja v tem Apollo. Mi imamo primotri... In mislim celo, da so že neke zahteve se pojavljajo tam na nadzornem svetu, kako ne, da je pač treba te stvari nekako razčistiti. Ne? Mislim na Sloven svetu kapitalske družbe, ampak na tem ja, je zdaj obstali. Ampak mi imamo en drugi večji problem z modro zavarovalnicom. To je ena redkih pokojninskih družb, mogoče je celo edina, jaz nisem slišal še za nobeno drugo, ne, ki nima nadzora. Ne? Namreč on vse druge pokojninske družbe nadzoruje AZN.
preverja, kako on nalaga, ali spoštuje ali ne, ta pa ne. Dobro, jaz bi predlagal, če o tem, ne, v bistvu o tej problematiki, da nadaljujemo v drugem delu Vročega stola, pa predlagam, da pogledamo oglase, pa nadaljujemo takoj po glasu. Pozdravljeni v oddaji Vroči stol, zdaj vzel sem besedo Milošu Krejle, pa čega, sem zaključil. Modra zavarovalnica je sicer ena zelo nenavadna stvorba, ne, ki je bila narejena pravzaprav takrat v glavnem v največji meri pravzaprav tudi za obrambo nekaterih pozicij, ne, in ona je edina, ki ima, ker je ima z lexom specialisom narejena, ne, se pravi s posebnim zakonom, ima, je edina od vseh pokojninskih družb, ki jo AZN ne nadzoruje. AZN je pa Agencija za zavarovanje in nadzor, ne, Agencija za zavarovanje in nadzor pa nadzoruje poslovanje vseh, se pravi tudi naložbe nadzoruje. In gleda, ali so naložene skladno s tem, ali so upoštevana pravila in tako dalje. Se pravi, kako nalaga naložbe, ni nobenega nadzora nad tem, takega resnega nadzora, ne. Interni nadzor počajno ni resni nadzor. Druga stvar, ki je, ne, on je, ima statut, ki je spet onemogočen zadevo, pa kljub temu, naprimer, da je nadzorni svet oziroma svet KADA že zdavnaj odločil o temu, da treba iti v spremembo statuta in to naložil v upravi, ne, da mora to speljati, ne, na tam se to ni zgodilo, ne, Bahtijar to mirno zbriskiral, ne, tega se ni dogajalo in tako dalje. S tem, da ista oseba, ki bi morala to narediti, je tudi seveda zdaj v SDH-ju, ne. Do to, recimo. Tista ista oseba, se sta bila dva sta bila v KAD-u člana uprave, ne, zdaj imaš pa tam, ne. Se pravi, zadeva je taka, da je, rekel, Bodra zavarovalnica, ne, in Jamnik, ne, to, kaj se je Jamnik ustvaril, to je res nekaj fantastičnega, ne. Seveda, v začetku, koliko so meni razlagali, zgodba je bila za tega, da se je branil pred Janšo, ne, da je bila to ena trdna ustanova, pa kjer ga ne more več zamenjati, pa in tako so tudi naredili. Meni je Mišič mi je povedal, sindikalist, enkrat, ko smo bili na popu, je povedal, da je se dal vsem sindikatom, ne, tistim se dal pač mesta v različni, da so vsi tisti, ki so zraven, ne, imajo mesta, da so vse posotniki nadzorniki, ne, je Jamnik poskrbil, da so nadzorniki, ne. In seveda to je, kaj je to, kako to imenujete, s kjero besedo imenujete tako stvar? To je moralna korupcija. Moralna korupcija, ob temu, da pri Modri se jaz še dve stvari sprašujem. Kako lahko, po mojih, tako jaz gledam, kaj se Jamnik dela, on dela mogoče 10% časa za Modra zavarovalnica. Jaz ne poznam v tujini predsednika ali pa direktora firme, ki bi se ukvarjal s ne vem s čim drugim še, kot svojo firmo. To ne more biti. Tudi dvomim, ali obstaja, ali sploh ima dovoljenje uprave, da je vse posod tako okoli da aktiva. Ja, sej je, mislim, on je tudi predsednik nadzornikov, ne, v bistvu slovenskih. Ja, sej ni to, to nima veze s tem, ne, ampak kako lahko se to dela? Izvoljen na zadnji kako lahko se to dela? Nadzornikov. On ne da je supermen, on je ekstra supermen. In seveda, kaj je posledica tega, da je on vse posod tako aktiven? Posledica je tega je to, da so sa to, zato ima gotovo, če je tako sposoben, ne, ima gotovo Modra zavarovalnica bistveno slabše rezultate, ki bi jih imela, ne, in s tem seveda imajo tisti, ki so vlagali noter, so oškodovani, ker se ne ukvarja za poslom, ker eno je biti svetovalec, eno je biti imeti neko svetovalno funkcijo. No, on je CEO tam, ne? On je CEO, on je preddirektor. On je glavni oseba, ki bi morala v svoj čas in energijo posvečati te firme. Biti na trgu in firme. Tako je. Ob temu, da je ona po statutu, je tudi portfeljski investitor. Se pravi, ona nima večinskega lastništva, s kjero bi ti lahko upravičeval, da si v neki firmi noter. Ker ne sme biti večinski lastnik. Dobro, zdaj, tu je zanimiva še ena zgodba, ne. V bistvu, jutri bo znana revizija Deloitte o aferi Sava in Zvonetu Ivanušiču. Zdaj, če je soditi po nekaterih izjavah Marka Jazbeca, prvega človeka SDH iz aprila letos, bo Zvonko Ivanušič, šef Sava Re, ostal in da ga bodo nadzorniki podprli. Vsaj to je informacija, ki naj bi veljala, mislim pa, da je skupščina 24. maja, ne, če imam pravi. Pa zdaj, če jaz nisem smel Pečešnika komentirati, zdaj Miloš ne sve komentirati, sama ve. Ampak jaz sem jaz komentiral Pečešnika, Miloš tako komentiral. Bo vseeno dal besedo Milošu. Vedete, tam, ko gledate pisanje financ na to temo, ne,
ki so ga seveda, kar je Simona Toplakova zelo jezit, je to, da je pač zanimiv, da je edini še tisti, ki so podprli, so še pač Jamnikovi četverka pri Siolu. Edina, ki je povzemala pa še kaj pisala o temu, ne? Drugi niso pisali. Pa zakaj niso pisali? Zato, ker je to iz aviona vidno, v kjero smer se dela. Ne? Tudi sedanja uprava, tale današnji članek, seveda kaj dela, v glavnem zamegljuje zgodbo, ki se bo jutri zgodila. Ne? In to je skupščina Telekoma. Telekom, ampak temu se bomo vrnili kasneje. Ne? Ja. Se pravi, ti lahko, naprimer Simona, ima mnogo za stvari zapovedati o drugih. Ne? Sebe ne razkrije. Jaz seveda sem prijavil to iz Zvoneta Ivanušiča, sošolca sva. Nikoli, zmeraj sem to povedal in zmeraj razkrijem, če je kakaj taka stvar. In zakaj se jaz oglašam o temu? Zato, ko poznam situacijo. Zdaj se morate pa vprašati, zmeraj je zelo pametno, ko ocenjujete, zakaj se nekaj dogaja, se vprašate, kdo ima interes. Kdo bi s tem pridobil, če bi Ivanušič ne bi bilo tam Ivanušiča. In boste videli, da obstajata dva interesenta obstajata za to. Eden je Adris, ki se pojavlja kot interesent. Kot kupec, bistvo, kot ki kupce, hoče kupiti. In drugi, ki se vse čas poznava, vse skupaj je Jamnik. S tem, da Adris bi kupil za denar, Jamnik bi pa menjave delal za svoje menjave deleže, ki jih imajo zapostavljati. Menjave deleže, ker ima, bistvo, modra zavarovalnica ima lastniški delež. In s tem, ko bi to naredil, bi seveda bistveno poboljšal stanje v modri zavarovalnici. Kajti Sava je odlična firma. Imajo odlične rezultate, imajo odličen portfelj, odličen denarni tok in tako dalje. Vse tisto, kar njemu ful diši. Ampak kaj bi on mi naj bi kupil? On ni ponujal denarja, on je šel in je ponujal, dobesedno ponujal je to menjavo, tako je ga razlagal in v tem to je hotel doseči, da bi se menjavo, zamenjal. Menjavo, katerih deležev? Deležev, ki ima po podjetju, modra zavarovalnica, za delež. Konkretno, kakšnega podjetja? Ja, pa je rekel, ni konkretno, ampak rekel, podjetje bi menjal za to. Ne? Čar, to je pa noro. Ne? In ko vi vidite, recimo, kaj se skozi dogaja, kada god vidite, spet se vidi, ali piše, zdaj je Siol v daru, ne, kao, ne, pa četvorka spet pisala o tem, da kako hoče Adris prezemati, pa kako je zdaj to jasno, kaj v resnici to spet razlaga? On razlaga nekaj drugega, razlaga tem, da je Jamnik kao branik. Ta isti Jamnik je bil pri Vlahoviću. E to je pa lastnik Adrisa, bistvo. Tako je. Ta isti Jamnik je bil pri Mramorju. O teh stvarih. Ta isti Jamnik je bil ne vem, pri komu vse ne. On gre vsakemu z isto zgodbo. Vsakemu razlaga, kako je on njegov prijatelj, kako bo postavi, v resnici pa vsak ve, kaj prozokoče. Od koga prijatelj, nisem razumel točno. Kogarkoli, kjer mu vsakemu, ko sem ga naštel, vsakemu razlaga, kako je on dober, kako on vse ostale zadeve. Ja, to se pravi, bistvo je Zvone Ivanušič zdaj na poti gospodu Jamniku, da bi z zamenjavo deležev prevzel delež Savare. Glejte, če on svojega nastavi ali pa sebe postavi tam noter, ne? Vse ima zelo preprosto, se ve, kdo bi lahko bil od primer in za kaj tazga. Ne? S tem, da je on sam že dolgo časa isto na to tangiral, tudi sam. Ne? In mimo grede, ko sem pozabil, ne? Jamnik ima velike bančne ambicije, ker je bil že, on je hotel biti že kandidat, ko smo vsi malo pozabili, najverjetneje že za NKBM. Predsednik uprave NKBM. Tako, to je bilo takrat, ko je bil Kovačič imenovan, je bil resen kandidat. Je bil čist zvor, najgožjem izboru, ne? In takrat on pač je spadal. Ne? Ampak tudi se pravi, tukaj je ista zgodba. Ne? Se pravi, on ima več variant. On ima ekstremno močno željo po obvladovanju. In to dela. In seveda je pa, zakaj je pa problem, pred tem, če Sava je, se pravim, Sava sama po sebi je odlična zgodba in ve, kako postavi. In če bi to prevzel, bi imel... Mislim, da je poleg Telekoma, pa mislim, da Genija na tretjem ali četrtem mestu po dividendah, ki jih pač dobiva država preko SDH. Pri teh dividendah morate zmeraj eno stvar gledati. Če so visoke dividende, morate zmeraj gledati, kakšen je donos, se pravi, kakšen je ta fi na gor, ko gleda. To ni tako preprosto gledati. Mnogokrat nekdo z dividendami pravzaprav kupuje mir, v resnici pa sebe potaplja. Tak primer. Ampak Telekom je, mislim, vse, žal mi je, da nisem teh podatkov zel, je največ dividend daje Telekom. Pa jaz sebe pravim, to morate znati pogledati. Ko gledaš podatke, ne gledati tako preprosto, da ni tako preprosta računica. No, ampak Sava Re je Sava pa ima, zelo dobro, visoko. Ampak Sava Re ima tudi odličen denarni tok. In Sava Re, ne pozabite to, da upravlja mesec z milijardo pa 300 milijonov, ne? To je denar,
ki ga upravljaš, lahko marsikaj počneš. To je, mislim, da tudi približno modra zavarovalnica ima podobno portfelj. Kje pa? To je velika, velika razlika. Dobro, ne bom se spuščal v to. Zdaj, ampak, Bojan, zakaj bi bile, zakaj misliš, da bi se gospod Jamnik hotel spustiti v bančne posle ali pa v zavarovalniške? Mislim, zavarovalniških je, ampak v Savo Re, v bistvu to, kar pravi Miloš. Moje ime je to vprašanje denarnega toka. Ne? To je po mojem. Mislim, pač, ne vem, treba biti tukaj realni, ne? pa nekaj reči, da sledi denarju. Ne? Tam, kjer je denarni tok, vse pogledajte, kje se zdaj odvijajo najhujše kadrovske bitke. Ne? Na bančništvu, finance, pa na energetiki. Ne? In v zavarovalništvu, očitno tudi. Ja, ampak to so finance nekaj čini. Ja. Ampak, ko ga razlagati 1,3 milijarde, ne? Ko razlagati o tem denarju, govorimo o Savi. Savin je likviden denar. Če imate vi naložbo nekje v nekem, ki ni likvidna, v nekem podjetju, je to letni postopek lahko, da boš dobil denar ven iz tega. Ampak to se pravi, v bistvu se je potem gospod Ivanušič znašel, on je očitno zunaj kroga gospoda Jamnika, na napačni strani. Ne, očitno, sigurno je drugi. On je predvsem nek človek, ki ni nikjer. Je pa, to ja, ampak tukaj je zanimivo pa še eno ime, ne? To je gospod Branko Tomažič. Ne? On je predsednik nadzornega sveta, ne, v tej zavarovalnici, ne. Zato, ker je pač karijera Borja Jamnika je zelo povezana, ne, z karijero, mislim, z gospodom Tomažičem, ne. On je, Jamnik je vse nekaj časa veljal kot za nekakšnega, nekega drugega poslovnega sina, ne, od Tomažiča, ne. Tukaj je očitno zdaj prišlo do nekih konfliktov, ampak, koliko so pač meni povedali, ti konflikti vodijo še v zadnjo obdobje, ko je bil Borja Jamnik na Hitu, ne. In ko je bil Branko Tomažič tam šef Hita, ne. Predsednik uprave. Tako da to ni tukaj včeraj, ampak to je recimo nek primer, ne, kako se pravzaprav, ne, ko gre na koncu za denar, ne, reku, kakšne vezi se potrgajo, ne, in kje lahko pride potem tudi recimo do sporov, ne, ker tukaj, ne, če jaz prav razumem zadevo, ja, ne, bomo Miloš popravil, ne, je Tomažič, ne, kot predsednik dobrega sveta, kot vidim, po branju teh člankov, moteč, ne, za Jamnika oziroma njegove načrte, ne, znotraj. Sve, se jaz motim. Moti se, glede, Tomažič in Jamnik seveda tesno sodelujeta, ne. Ampak Jamnik je predvsem taktik, ne, kar se tega tiče. In zelo dobro ve, na kaj Tomažič je pošten v osnovi. In seveda tukaj Tomažič hoče biti prepričan v kar počne, ne. In vejo pa zelo dobro, da so pritiski na njega lahko obrodijo svetove. In seveda, Jamnik ne bo nikoli priznal ali pa postavil, da ima on kaj s tem, pa da je on to pripeljal, da je to on to vodi. Ne? Skupaj, ampak če ti pritiskaš na njega, lahko računaš, da bo on reagiral. In potem, kdo je kriv? Ko pa imate situacijo, ko bi Jamnik odkrito stvari izpeljal? Kjer poznate? Kje poznate eno samo situacijo, ki je Jamnik stopil v spredje, prevzel odgovornost? Zmeral mi nekoga drugega prinu noter in izrabo. In seveda, to možiče je zelo preprosto uporabiti na ta način. Ker ti Tomažič hoče tak delati, zgodba je to, hoče delati pošteno, ne, recimo pri primeru tistega Portoroža, ne, mislim Poreča, ne, Poreča, v primeru Poreča sem jaz slišal, ne, da on tistega denarja sploh videl ni. Da tisti denar je prišel je iz Probanke, ne? Je šel iz Probanke, ne, vse so uredili, pa se dogovorili, vse to stoji. Samo ta denar ni nikoli prišel do Tomažiča, ne, ampak je šel nek čuden račun, ki ga on ni nič podpisal, ni nič druga naredil. Se pravi, spet ena stvar, ki bi morali kriminalisti obdelati, pa je niso, ne? No, jaz sem razumel, da gre tukaj za določena trenja med Tomažičem, zdaj, ti si zdaj pač povedal neko svojo zgodbo, ne? Mislim, pač neko svojo, bi rekel, videnje tega, spoštujem to, verjetno imaš bistveno več informacij okoli tega kot jaz, ampak meni se je zdel, bom rekel, to sicer po svoje nenavadno, ker pač nekako poznam, ne, pot Tomažiča, ne, in Jamnika in je po svoje zelo čudno, ne, da bi se recimo ta dva, ne, uspela recimo, ne, tako raziti, ne. Mislim, toliko sta imela, kako bi rekel, nekih medsebojnih stvari, no sej, to zdaj Miloš pač pojasnuje, ampak toliko sta imela nekih medsebojnih stvari, da bi bilo pa za oba zelo nevarno, ne, če bi med njima ona, recimo počeli, ne. Ona dva nista se razšla, ne, ne samo, da se nista razšla, ona dva redno se drujeta, ne. Zdaj, to je problem, ker gre Tomažič pred, ampak, gre na tam, gre k njemu na razgovor, ne. Ampak meni, v bistvu, vsaj ti poznavalci, ki jaz sem poskušal predzvedati, do kateremu omrežju spada, ne, v bistvu, ne, in so rekli, eno je v bistvu
omrežje SD-a, ki ga obvladuje SD, eno je omrežje Zaresa, v bistvu, bivšega Zaresa. Ne. In seveda bi rekel, da to je nekoliko nenavadna zgodba, ker vendarle bi se dalo predvidevati, da oba gospod Jamnik in pa gospod Tomaž spadata vse v to drugo omrežje. Se pravim, da se nista spopadla. Ona nista spopadla, ona dva redno komunicirata, redno delata, ne. Seveda pa tudi tudi Jamnik Tomažiču razlaga, ne, razumem, da on nima nad s tem. Da on ni vključen v to bitko. Razumem, še da ne ve, kaj se to dogaja, da on je tukaj nedovoljno. Glej, Jamnik je izredno prefrigan in taktično sposoben človek. Ampak zdaj, bistvo seveda... Okolj teh omrežje pa tako, ne, Jamnik je danes zagotovo, da ne glede pač na portfelj, ne, te moga zavarovalnice, ki ga ima v polu ali ga nima v polu, ampak on je zagotovo močnejši igralec, recimo, kot to formalno vodstvo socialnih demokratov, ki si ga prej omenil, zanesljivo. V teh ampak, igrah, ne, kadr, kot kapitala... Kot politična, hočeš reči, kot kjerakoli politična garnitura. Močnejši kot formalno vodstvo tretje, recimo, vladne stranke. Njegova beseda, kako bi rekel, ne, v tej kadrovski politiki zaleže več, kot recimo beseda Dejana Židana, ali pa Matjaža Hana, ali pa nima beseda, ali pa Dejana Levjeviča, po vsej tej skupine, zanesljivo. No, zanesljivo. Do zdaj, nekem trenutku je pa vendarle... To se zelo vidi na tej konstrukciji modre zavarovalnice. Stvar je postavljena tako, da bi Desus in socialni demokrati bi lahko, glede na kadrovsko sestavo kapitalske družbe in modre zavarovalnice, lahko zelo hitro spremenili statut in zamenjali Boruta Jamnika. Ne? Ampak pogledajte, tale predsednik uprave Kada, Džalil, ne? On je dolgoletni član SD-ja. Ampak, bil je mednarodni tajnik SD-ja, ampak on bolj posluša Jamnika kot pa SD. Ne? Ampak zanimivo je pa seveda to, da je Jamniku uspelo to v bistvu omrežje nadzornikov postaviti prav s pomočjo SD-ja. Ne? V nekem trenutku. Ne zdaj, ne? Ampak prej. Pa, zdaj, to je vprašanje, ne, če to lahko vežeš na neko tak, na stranko, ne, stranko. Zdaj, kaj je zdaj SD, ne, to je zdaj... Oziroma... Ne, to je, mislim... Običajno, to glavni tajnik je delal, v bistvu, ne, mislim, stranko, v bistvu, ne. V nekem momentu je bilo zelo navezano Uroša Javšovca, ne, to je dejstvo, da je bilo neko obdobje, ker ste bila trsna, takrat ne. Takrat so se glavne kadrovske stvari zgodne. To je zelo spretno, ne, takrat je bil pač Uroš Javšovc predvsem močan, ne, socialni demokrati zmagali volitva, Pahor je bil predsednik vlade, ne. In takrat je, on je recimo, Borutu Jamniku se je uspelo vrniti na čelo kapitalske družbe, kljub temu, da je bil Borut Pahor proti, ne. Ne. Skratka, ne, pa je bil predsednik vlade in predsednik stranke, ne. Ampak dokud, največje, ne. On je imel svoja kandidata, ampak ta, ti za glavno igro je odigral takrat ravno Tomažič. Tomažič je poklical Pahorja in mu je rekel, da če se bo to zgodil, če ne bo bil Jamnik imenovan, bo imel naslednji dan tiskovno konferenco, ker bo on vse razkril. Tomažič. No, in naslednji dan je bil Borut Jamnik imenovan. In klici so bili tam, takrat je bilo seveda precej, bom rekel, ker tisti, ki je vodil, tisto je bil zelo zmeden tisti trenutek, ne. Samo se je dobil klice, kako mora ravnati. Ampak zdaj ta zgodba... Ti je ne? Ja. Ne. Ne. Lep cajt že nazaj, sem že malo pozabil imena, ne. Zdaj, ta zgodba, v bistvu, je seveda to zgodbo, ki si jo prej, Miloš, ti omenil, je seveda, to je pa, zdaj, seveda, če je tu nekdo na poti, ne, potem je vseeno kakšno zgodbo, ne, vedno se da komu kaj najti, ne, v bistvu, ne, ključni očitek Ivanušiču, ne, v bistvu, oziroma Zvonetu Ivanušiču, ki pa ga sedaj, v bistvu, ki ga preiskuje Deloitte & Touche, to se pravi, zunanja revizija, je ta nakup ACH, v bistvu. No, ona dela forenzično preiskavo. Forenzično analizo, ne? Ja, ampak kakorkoli že, se pravi, to je zelo težka analiza in zelo dobra. Ne? To ni tisto, da ti malo pogledaš papirje, ki ste mi dali, ne? Ampak gledaš kompletno vse pregledati, ne? In tudi spremljati. Ne? Ampak kakorkoli že, ne? Tisto, kar se meni zdi pomembno pri temu, je to. Ne? Ta zgodba, naprimer, kaj je spet Simona pisala, ne, da pač, zakaj niso kupili takrat, ko so lahko kupili. Ne? Od ACH, v bistvu. To je bil v času, ko so kupovali zavarovalnico Maribor. Ko se kupuje eno tako inštitucijo, ne, kot zavarovalnico Maribor, ti ne greš, treba razmišljaš o vsem denarju, kar je. Takrat ni naben verjel, da bo lahko Sava kupila, ne, so mislili na kogarkoli drugega.
najbolje bi pač ne bi bil Grave, takrat v igri. Kdo? Grave. Grave, ja. Ja, ampak se pravi, v času, ko ti to delaš, ti vse energijo v to smer usmeriš. Stavi. Ne. In seveda takrat dolgo časa ni noben tistega kupil, ne. Oni so ponujali, razumel. Zdaj je pa tako, ne, ko pa vi gledate, primerjate nekaj stvari kar tako, ne, je pa se zmeraj spomnim profesora Mencigarja, ki nas na postdiplomskem študiju najmenkrat razlagal, predal je rekel, koliko košta v resnici izdelava Mercedesa. Rekel, Mercedes, prodajna, proizvodna cena Mercedesa je identična prodajni ceni stojenke. In vi, ko kupujete Mercedesa, kupite stojenko, ne, bi rekel pravi ceno stojenke in seveda tisto, kar je vse ostalo, kaj je brand, ne, nad tem. Ne. In tukaj, zato so te stvari popolno neprimerljive. Se pravi, če nekdo uspe nekaj dobro prodati, ali pa ima ceno, je hvala Bogu, če je dobro prodal. Tisto, kar je problem, ni temu, ampak, ampak zakaj ni noben drug prej tega kupil, ne? Kako je Pišlar kupil to? Če je kupil, ne? Ne, če se jaz takrat ne odločim, se odločim, pa zdaj pač plačam to ceno. In s tem, ne, da se pa vsi strinjamo, tisti, ki povemo, da za to ceno ti ne moreš ta čest kupiti nikjer, to, kar je Sava kupila. Ne kupijo za to ceno, ko so oni kupili, ne kupijo nek drug prostor. Za okrog 1000 evrov na kvadratni meter, mislim, nekaj tako. Tako je, nekaj tazga je. Ne? In ne to kupijo. Ne si poiščejo take prostore s tako opremo, s tako zadevo, ne si kupi, ne probajo kupiti v Ljubljani. Na takem mestu. Kaj tam je pa glavna stvar, je pa pozicija. V vseh takih poslih je pozicija alfa in omega stvari. To je isto kot v trgovini. Ne, veste, ko kupite trgovine, to, kaj so primeru Popoviča, ko so kreteni sodni, ne, razlagali, so primerjali zemljo, to bi treba kjer ga, teh sodnikov pa koga, če koga kam drugam postaviti. Ne. Primeraš ti, daš zemljo na enem hribu, oceniš isto, kot je zemljo, pa bi morala biti cena taka, kot je zemlja v centru mesta. To so neprimerljive stvari. Ne? Ampak kako se bo po vašem končal, Bojan, kako se bo ta spopad končal, v bistvu, ne? Kdo ga bo dobil oziroma ali se bo duhovi pomirili in če bo v bistvu ta revizija Deloitte & Touche pač ugodna za sedanjo upravo, mislim, kdo bo pravzaprav zmagal ta konflikt? Ja, to je zdaj, ne vem, jaz bi, če sem prav razumel izjavo Boštjana Jazbeca, Marka Jazbeca, to je so, aprilska, iz 23. aprila, ja, bi tukaj znal zmagati Banušič, ne, ker tu so zdaj tri velike fronte so odprte, ne, za nasprotno stran, ne, sprav Sava je, morda še najmanjša fronta, druga največja je Telekom, ne, prva največja je pa Nova Ljubljanska banka, ne, ne. In če bi tu Jamnik uspel zmagati na vseh treh frontah, če tako rečemo pod narekovaj, kapo dole, ne bi rekel Ketanec. Ne. Tako da zdaj moja ocena je, da se bo tukaj ta uprava obdržala. No, to je zdaj moja ocena, tako pa da se motim. Ne. Govorim pa o Savi Rejne. Zadeva se bo stavila tis hip, ne, ko bo se Jamnik bil gotovo, da ne more narediti. Tis hip bo nehalo za ta zgodba. Ko da je, kaj, ko da je, ni bilo. Točno tako, točno tako. Dobro, ta revizija bo, ne, zdaj, ne, sicer. Ta revizija bo tudi rešena in revizija bo pač pokazala to, kar so dejstva, ne. Ampak to še ne pomeni, da je zgodba končana, ne, če hočeš reči. Ne, bo končana, zato isto, kot sem pri Ljubljanski banki povedal, ne. Zadeva, če bo Jamnik mislil, da še obstaja možnost, pa da lahko kasneje bo se bo nadaljevala zgodba. Kajte, vse to, kar so učitelj mediji, tist nakup avtomobila, vse to je smešno. To je res smešno. Ne, na koncu več sploh ni do nobenih očitkov. Ne, ampak začetku, ko so začeli zgodbo. To je za tisti napad na avtomobile, jaz sem bil... Ni dobra zastava medija na začetku tole ta svoj. Jaz mislim, da na začetku je imel on slab tale. Malo je pozabil, ne, po mojem, da je prišel v neko državno banko, ne, da ni več v kreditan štaltu in je malo drugačno nastavil. Ne. Tudi se mi zdi, da te stvari, da je bom rekel, angažiral je ljudi, za katere je mislil, da ga bo na koncu obvarovali, ne, da bo obstal, ne, prav pod nek kos in tako dalje, pa so se stvari malo drugače obrnila. Ne. Ampak, tako da, na koncu se mi pa zdi, da ni bilo zopet njega več dobenih pravih očitkov. Ne. Na koncu, ni bilo več očitkov, samo umenjavo se je šlo. Ne.
se formulirane bilo nekaj, da ne uživa zaupanje nadzornega sveta, nekaj v tem smislu. Ne. Ampak zakaj je tako pomembna pa ta skupščina Telekoma, v bistvu, ker naj bi sicer govori se o nekih novih nadzornikih, ampak mislim, da nadzornemu svetu Telekoma ne poteče mandat še zdaj. Ne. Mislim, da je v igri imenovanje enega novega nadzornika. Enega novega nadzornika, ki naj bi bil tujc, mislim. Država je zdaj prvič dobila glasova, pa dolgem času dobila glasovalne pravice. Ne? Pravila igre so zdaj. Tako, so drugačna. Ne? Država ima 60%, nekaj če 60%, se mi zdi noter, ne? Če se prav spomnim. Takrat, ko je bila prvič zadeva narejena, to je bil pa, da je bil takrat, mislim, da je bilo samo pa še nekaj, kaj je bil, se pravi, tisti, ki je bil minister za infrastrukturo pri vladi Alenki Bratušek, takrat so bili oni bez glasovalnih pravic, takrat so sklenili deal z Jamnikom, kako so meni razložili, ne? Pri katerem bi Jamnik sklenil deal z Južno, ne? Takrat, da bojo oni šli noter, on pa še en, in potem kasneje odstopili, pa bojo drugi prevzeli, ne? Ampak zato, da bi se stvar zapeljala. Ne? Na Telekomu ali kako? Na Telekomu, ne? Ampak to so seveda avtomatično pozabili, Jamnik je ostal naprej, ne? Jamnik ne drži besedo. Ne? In je seveda zadeva zelo preprosta, on je ostal tam noter, ne? In se ta stvar teče. Kakšno vlogo pa ne bi imel Dari Južno, je on kakšen lastnik Telekoma? Seveda. Koliko? Zdaj ne vem, koliko je še. Aha. Bil je ker pa... se, on je pomemben v zgodbi z Petrolom. Ne? Ampak ne, se je skozi, ta dve sta bila obedve spelane skupaj. Skupaj, takrat je bil on del naredil na enim in drugem, pa ne pozabi državljajo takrat bez glasovalnih pravic. Zdaj jih pa država ima. Ampak zamenjavo nadzornikov, če nekdo sam ne odstopi, rabite 75%. Dvotretinsko večino rabite. In za dvotretinsko večino rabite. Za dvotretinsko večino pa rabiš SDH. Mm. In če SDH noče pristati, ali pa če ne najde pa druge, ima problem. To se pravi, je možno, da tudi da ne bo prišlo do imenovanja tega novega nadzornika? Tega novega, ja, ampak lahko bi takrat bila, v igri je bila menjava celotnega nadzornika. Tako je, predvsem Jamnika. In Jamnik je pa to igro dobil po moje, ne, zdaj trenutno, zato ko sem slišal, da se stvar obrnila, da jaz bez tega noče narediti, da noče postaviti menjava, to narediti. To mislim, da se v začetku tega tedna obrnila kako nekaj takšnega. Tak, 10 dni, kaj tazga, ja, kaj tazga. In seveda... Na začetku je bilo pa predvideno, ali kaj, da bi prišlo do menjave. Da bi se zamenjalo. Takrat v času, ko se je pojavil v slovenskih novicah, prvič, odkar bo od Jamnik. Dobro, Mateja Babič ga je pisala. To je bila odločitev. To pomeni, da je SD napadlo v bistvu. Ne. To je bila osebna odločitev lastnika dela Stojana Petriča. Ja, Stojan Petrič je danes dal zanimivo izjavo. Da osebno tudi ne mara Borata Jamnika. Ni hotel začeti z njim obračunavati na delu, ne, ampak je šel v slovenske novice, ne, kar si pomeni, da si še putil nekaj manevrskega prostora. In v tistem času, takrat je se celo govorilo, da bo novi predsednik nadzornega sveta postal Petrič. Ne? Bo Jamnik počel in da bo postal Petrič. Ampak takrat je Jamnik zelo, zelo vesel. No. Zdaj, kasneje pa se je potem pač, mislim, imamo s tem, da se je menda Jazbec temu uprl, ne? Ne? In to ni hotel narediti, zmanjkajo odstotki, ne? In je potem pač se nekak zadeva pač, bom rekel, poslov druge vode. Ja, zanimivo je, da mislim, ne, ne bom... V mesti pa seveda Jamnik uspel tudi zmagati, ne? Na skupščini Združenja nadzornikov, ne? Ne? To je bila, ni to nikakšna realna moč, ampak je bila pomembna simbolna moč to, ne? Seveda... Tu je zanimiva izjava Petriča danes v Delu, zdaj nimam citata sabo, ampak mislim, da gre nekako v tej smeri, da dokler bodo Sloveniji vladali ljudje, ki niso nič dosegli v svojem življenju, da do takrat bo... Ja, nisem bral danes te izjave, ker je Delo imelo na prvi strani v glas, pa Zdaj razumem, v bistvu, v katerem kontekstu je bila ta izjava danes. No, jaz ti pravim, da se motiš, kar se tiče Mateja Babič. Mateja Babič je sama začela to prvo pisati. Ne? Postave kasneje pa res, je pa res, da ji ni ukazal on, da ne. Ne? Ampak je tudi ukazal ni, da ja. Ne? Moja izkušnja z Matejo Babič je, da piše po navodilu, zelo ne, glej, Miloš, po navodilu. Ne, Miloš, članek, mislim, zakaj jaz bom rekel tako, pač gledam na to. Prvič, neke informacije o tam, ne, neke informacije o tam imam, kaj mi pripričam, je pa priča to, da če nekdo iz čistega mira napiše članek, ki ne prinese nobene nove informacije, ampak samo, bom rekel, sumira neke stare informacije, skratka, nobene dodane vrednosti, ne? Dodana vrednost je bila samo to, da se je v neki ediciji dela to pojavljalo. To je bila edina dodana vrednost. Mateja Babič je bila prej urednica, ne? In ko si urednik, veš, koliko lahko delaš.
Ona skoraj ni pisala članke, zdaj pa lahko tole, piše. Tu moram, žal, na svoje izkušnje moram pritrditi Goran. Jaz ti bom tako povedal, tako ne, ampak oba dva špekulira. Ne, špekulira. Poznamo članke, Mateje Babič o tem, kako bi Bojan Šot mogel biti predsednik vlade. Takrat, ko je bil Boško Šot lasnik, ne, dela in tako dalje. Lej, ampak Miloš, ni bila urednica. Smo, kako? Ni bila urednica. Ne, avtoričo članko je bila. Ja, ampak ni bila urednica. Jaz govorimo o tem o avtorstvu. Ja, lahko, lahko. A to se pravi, to je, v čem je pa nastal ta spor, mislim, med Petričem? In tudi meni je bilo rečeno, da se bo nadaljevala zgodba v Cimusu. Ja. In se je res nadaljevala zgodba v Cimusu, ne, v delu, ne, in tako dalje, ker je tam tudi pač upleten Jamnik, ne, prek mode za ovance. Hudo upleten za ja, čudno. In pač ni tukaj samo to, da bi zdaj nekaj sklepali, ne, ampak je, so neki fakti, ne, odzadi, ne. Ampak kaj je bil pa tisti glavni konflikt, zaradi katerega je Petrič postal slabe volje, v bistvu? To pa ne vem, pa takrat ozadje objave tega članka je bil resen poskus zamenjave, tudi s pomočjo SMC-ja, ne? Resen poskus zamenjave Boruta Jamnika kot predsednika nadzornega sveta in možnost, da to prevzame Stojan Petrič. To je pač informacija, ki jo imam jaz. No, jaz sem vam sicer drugačno informacijo, ne, pa mislim, da je bolj točna, pa kakorkoli že. Ne. Tisto, kar je ključ pri celi štori je to, ne, da Telekom je eno najpomembnejših orodij njegovih, ne, Jamnikovih za upravljanje pa za bitko za komarkoli, vključno z bilo kjerim aktualnim predsednikom. Kajti Telekom je tako velik oglaševalc, predsednikom misliš, kaj je predsednikom vlade? Dokler bo Jamnik imel to, kar ima, pa lahko s tem kešom operiral, ne, se pravi, da bo lahko dajal, vse se na Seolu ali pa na Telekomu, vse se ne zgodi nič, kar tačno Jamnik ne požegna. In seveda, ko se to zgodi, razumem, seveda tudi jasno, kaj se bo dogajalo. Se probaj dobiti oglasa, boš videl, kaj je. Če se Jamnik ne bo strinil, ne boš dobil. Zelo preprosto. In seveda ta denar je pa tako pomemben, da vi, če pogledate samo sosledje dogodkov, pa kdo daje denar, pa boste videli, zakaj so finance tako odvisne tudi od tega. Kdaj in kako, kateri članek izide? Sem preko pasovke. Dobro, jaz bi na tej točki predlagal, da pogledamo oglase, pa nadaljujemo takoj po oglasih. To bo, ne samo eno. Ponovno pozdravljam in vodaj vroči stost, zdaj, če ostanemo malo pri tej distribuciji oglaševalskega denarja, ne, v bistvu, ne, to se pravi, ne gre samo za moč, ampak tudi za vpliv na medije, ne, v bistvu preko tega. Če, to je ključno, ne? Kar je ključ, seveda, ustvarjanja javnega mnenja in politike, v bistvu, in je vlada potem odvisna od, vlade so odvisne od javnega mnenja, ne. Jamnik ima vpliv na tri odločilne oglaševalce, ne. Telekom, Petrol, pa Triglav. Je zelo, zelo preprosto, ne, in s tem denarjem to on dejansko menjava vlade. Povzroči lahko menjava vsakega. In tisti, ki tega ne razume, kako je, ne, si sam pogleda primer Mramora. Ker Mramor ni pokimal to, kaj mu je Jamnik rekel, tako je na onem prvem sestanku. Ne? Na kaj, v bistvu, za katero stvar, o kateri stvari se je pošlo? To je manj pomembno, manj stvar je. Tisto, kar je pomembno, je to, da Mramor ima pod svoje poglede. Je začel se napade na vse možne načine, ne? Na vsako stvar. Zdaj pa, mislim, mi smo pri nas smo res tudi malo čudni, ne? Če smo čisto pošteno pogledali, smo čudni. Ne? Zato, ker mi hočemo, ves čas iščemo papeža za mesta, ker njih ni. Ne? Politik ne sme biti papež, ne, ker pomeni, da ni nič naredil v življenju. Ne. Ker če je karkoli delal, ne, pa je bil odvisen od svojega uspeha, je sigurno naredil tukaj narobe. Tudi vsak od nas, ki je kaj delal, je nekaj naredil napako. Ker drugače ni mogel ratati to, kar je ratal. Ne. Mi pa iščemo konstantno to in namesto, da gledamo to, kar je dobro, in potem pri unem slabem, pa če je res nekaj problematično, to druga stvar. Ne. Ampak mi zapenjamo na stvareh, ki so nore. In seveda, zdaj pa si pogledajte, nekdo ima dosjeje, sodeluje z ljudmi, zbira stvari, vstavlja, ima medije v rokah. Ker mediji se lahko ker mediji so se radikalno spremenili v času krize. Prej ni bilo tako. Ti ste imeli do krize, so mediji bili, nisem imel jaz nekaj pripomb, se lahko rekel tako ali tako, ne, ampak vsak je pisal po svoje, nisem pa udinjal. Zdaj imaš pa situacijo, da recimo, a kdorkoli od vas videl en sam negativen članek o financah o Jamniku? A kdaj koli ta članek bil? Pa kako je lahko o nekomu, ki je praktično gospodar
gospodarstva slovenskega, ne, ki odloča o vseh večine kadrih, kadrovske politike noter, kako o njemu ni nič? Ne o Cimosu, ne o vseh teh stvarih. Kaj bi se zgodilo, recimo, če bi se te tri Triglav zavarovalnica, seveda, ki je strateška naložba, ki je ne bomo prodajali, ali, mislim, ne vem, je med pomembne ali med strateške Petrol, ali pa če bi ta oglaševalski denar iz tega usahnil, v bistvu, za medijski prostor, Bojan, kaj bi po tvojem to pomenilo, v bistvu, za te glavne medije, mainstream medije? Ja, zdaj, čisto natančno ne poznam zdaj njihove strukture, no, ampak rekel bi tako, ne, da nekateri mediji so zdaj pravzaprav, ki so mogoče prej imeli nek denarni tok iz prodaje na trgu, ne, prodaje vsebin, ne, recimo pač so imeli neke bralce, ne, pa so kupili časopisi, tako dalje, so imeli neke naročnike, ne, je zdaj ta denarni tok povsem usahno. Ne, recimo, mislim, da so tukaj najbolj, ne, drastično občutljive finance. Ne, ne, ne. In po drugi strani, ne, tega denarnega toka niso uspeli nadomestiti z prodajo vsebin na spletu, ne, ker pač je težišče mehna, to je pač objektivno dejstvo, in so strahovito odvisni od oglaševalskega denarja. In zdaj, če postali so odvisni od oglaševalskega denarja, to je en problem njihov, drug problem je pa to, da so pa ta manjko denarnega toka, ne, ker to glasu ni velik, ne, ker pač Slovenija je mehna, tudi, mislim, glasu je pač toliko, kot jih je, ne, zdaj samo povem, da je, kam se distribuirajo, so pa začeli, bom rekel, poskušati služiti denar za temi tako imeli poslovnimi dogodki. Ne? In zdaj s temi poslovnimi dogodki se pa ti še bolj nekak, ne, kako bi rekel, poslovno. Nekaj se ti poslovno poveza z podjetji, o katerih možeš pisati. To je neznosna situacija. To je neznosna situacija. Mislim, to imaš, kot, zdaj seveda ima nek direktor take firme, ima popolne zvezane roke. Ne? Od njega recimo tuji založniki švedske hoče imeti neke prilive. Ne? Ne? In tukaj jih pa lahko ustvarja samo, bom rekel, na nek medijsko sporen način. Ne? Mislim, jaz vam lahko postrežem, jaz sem zanj, če bom rekel, v neki situaciji, bom rekel, tweetno, da se dogaja celo, da novinarji reketirajo, ne? Nekateri novinarji, recimo, kot je to finance, ne? Reketirajo gospodarstvenike. Ne? Če ti pokličeš, če nek novinar, financ, pokliče nekega direktora in mu reče, a prideš na problemsko konferenco, ne? In potem on reče, ne pridem, in potem mu ta novinar reče, potem pa vse plače kotizacijo, to je čisto reketiranje, ne? Mislim, halo, to je čisto reketiranje, tak primer jaz poznam, ne? In to se pravzaprav zdaj dogaja, ne? In to se na nek način, kot prav Miloš, se to mora odraziti, ne? V tem medijskem prostoru, ne? Da ne rečem, bom še pa en drug problem, ne? Pa zdaj ne biti prizadet, ker si pač lasnik televizije, ne? Ja, nisem lasnik. V media marketingu sem včeraj prebral, ne? Študijo, ne? Slovensko tržišče, da 43%, ne, potrošnikov oglas vidi na spletu. 30%, šele 18% na televiziji. Oglaševalski denar se pa deli popolnoma drugače. 70-80% gre na televizije. 56% gre na televizije. Ne, kar pomeni, od celotnega oglaševalskega. Kar pomeni, ne, in recimo 10% na splet, ki se dejansko v glasi vidijo. Ne, kar pomeni, da je to čisto neka umetna distribucija. Ne. In se na ta način, ne, Oziroma, veljalo je celo, da gre 70%. Ja, nekaj časa je šlo 70%. Hoče več, od tega 70% na Pop TV. In se tako, na ta način se tudi nekako bi rekel, ne, potem držijo zgodbe v šahu, ne, se tudi Pop TV, ne, uredniška politika ni kaj drugačna od ostalih medijev, ne, se to se pa vidi, ne. To, kar pravi Miloš, da so mediji padli v popolno eksistenčno odvisnost, ne, od nekaj državnih podjetij, ne, ali pa nekaj velikih podjetij, to je fakt, ne, to je fakt. Ampak kakšna je potem pozicija, potem... Danes, recimo, je bil tipičen, ja. Primer, ne, Mercator je zakupil naslovnice vseh treh slovenskih časopisov, ne? Ne vem, če ste to opazili. Ja. Ne? Kaj pomeni, ne? In so novinarji protestirali. Novinarji protestirali, pa kaj to pomeni? Da je lastnik Mercatorja to dorič lahko dobesedno kupi vse slovenske medije, ne? Z eno potezo jih je kupil, ne? Ne? Ampak se vi zavedate. Ne, se vidim, ne smislim, da je to negativno, ne? Kaj mene moti pri slovenskih novinarjih je to, da se mi zdi, da je to sloj ljudi, ki se še zdaj ne more sprijazni s tem, da je pri nas kapitalizem, ne? Pa da njihove plače tile. Ja, in da plače, in da seveda možeš ti napisati dober članek, ki ga možeš podati na trgu in tako zaslušiti, ne? Ne? To je pač, ampak, vse to je nek začaran krok, ne? Ampak se mi zdi, da prihaja do neke take kulminacije, prihaja, ne? Res prihaja do neke kulminacije in da se tudi lastniki medij, da je strahotna živčnost v medijih, ne?
in med novinarji, se to se opazi, ne, strahotno živčni so lastniki, ne, ne, in nekaj se mi zdi, da se bo v naslednjih nekaj letih, ne, na tem medijskem prostoru, da se bo nekaj zgodilo, ne, po mojem nekaj velike. Jaz mislim, da bodo, ne vem, bo kakšen medij verjetno prenehal delati tak, za katerega bo še mogoče še mislil pred leti, da je to nemogoče in tako dalje, ne, boste videli, ne. Financam se bo zanesljivo zgodilo to, kar se je zgodilo Independentu, ne? Ker se je pač ruski lastnik odločil, zaprl tiskano izdajo, odpustil 70% novinarjev in ostalo spletno. In to se bo njim zgodilo, ker ni drugega izhoda. In naslednji je pa potem nek drug medij, Večer, Delo, Dnevnik, kakorkoli. To je pač neka logična pot. Ne? In zato je taka strahovita nervoza in zato je to, kar pravi Miloš, udinjanje, ne? Ker mislijo, da bodo tako preživeli, ne? Mogoče leto, dve, ker se več pa ne. Ja, samo pri tem primeru je stvar še bolj banalna. Ne? To bi šlo relativno mirno čez, ne bi bilo nobenega efekta. Jaz sem eno stvar prepričan, da so v Mercatorju, ko so začeli tile novinarji skakati po zraku, ne, da so začeli odpirati šampanjce. Oni so jim omogočili pozornost. Ne reklamo, dodatno reklamo. Pa kdo pa, zdaj pa naenkrat se zanima ljudi. Jaz recimo nisem tega videl, ker nisem prav namerem. Jaz ne berem čas, mislim, leto, mene baba to upozorila, ker nisem bil pozoren, dokler nisem videl protestov. Ker tiskanih ne berem, tega ne bi ni videl drugače. Ne? Plus tega človek ponovati ko lista, če mu kakaj ne zanima, gre čez. Se kdo pa, koliko ljudi pa bere, se vemo, kjer strane se bere na kjer časopisu, ne? Se celega na bene prebere, praktično skoraj, ne? Ampak protest novinarjev, ki je šel v tej smeri, da so ti PR članki na naslovnici se premalo razlikujejo. Od ta pravi članko je pa spet problem za novinarje, ker je običajno je pol medija takšnega, ne? Da človek ne ve. Ne? Ampak če se vrnem še malo na politiko, ne? Kako potem v takih kako sploh lahko neke vlada, ne, ki izvršilna oblast funkcionira v takem, je talec potem bistvo tega, to, kar smo prej govorili, tega medijskega prostora, bistvo na nek način. Ne. Mislim, primer ministra Mramorja. Cerar ima bistvo, to sem že večkrat povedal, pa Cerar ima zelo malo časa še za nekaj. On bo ali bo pokazal in prevzel oblast, krati Pahorjeva zgodba, ne, pri katerem se politiko treba umakniti, ne, je v resnici neumnost. Zakaj? Zato, ker imaš te metode, teh ljudi tako postavljene, teh nečakov in stricov iz ozadja, ima tako dobro sistem postavljen, da se, če se gazda umakne, ne, oni v resnici vlada tako zmešane, se greje postavljajo močen. On je postavljajo močen jamnik s Pahorjem, vsega prej ni bilo močnega. S Pahorjem je dobil na moč, zato, ker se je unomiko. Ker je šibka vlada, v bistvu, ne misli, kako ne, šibka vlada, oni so dejansko resno mislili, Pahor resno mislili s tem umikom. In zadeva je pa taka, v Sloveniji je vela pa zelo preprosto pravilo, ne, hočemo gospodarja. Kogod mi razpravljamo, to je dejstvo in ti moraš imeti gospodarja. In zakaj Cerar pada? Zato, ker Cerar ne deluje kot gospodar. On ne vodi stvari, ljudje ne vidijo stvari, on govori, bomo naredili za ljudi, pa delamo za ljudi, ljudje pa vejo, kaj pa delate, kaj se pa dogaja. In to ne pomeni, da oni ne delajo. Samo ljudje tega ne vidijo, ti moraš imeti nekatere simbolne stvari, da jih narediš in postaviš. In tukaj bo moral resno prevzeti, ali bo pa on padel. Ampak to se je vsem vladam dogajalo do zdaj, ne, v bistvu, ne, mislim, ne samo Pahorjevi ali pa Cerarjevi vladi, v bistvu, te podobna situacija, ne, da so imeli izvršilno oblast, niso pa de facto vladali. To ni res. To ne bi rekel, jaz mislim, da je, recimo, da je Alenka Bratušek kazala ambicije, da bi ona rada, ne, imela izvršilno oblast in da bi rada vladala, ne. To mislim, da je ona imela te ambicije, ne, ne, ni se ona želela umikati. Želela umikati iz gospodarstva ali kakorkoli, ali pa biti tako indiferentna do stvari, kot je recimo Miro Cerar. Ona je želela, ona je v tem smislu bila podobna. Ampak je hitro končala, v bistvu, tudi pod pritiskom. Ne, časa je zmanjkalo, ne druga. Ampak ni mogoče reči, no, da ona ni hotela vladati, ona je nestivo hotela vladati. Jaz mislim, da je to celo tiste ljudi, ki so njo postavili, presenetilo. Zlasti recimo Jankoviča, ne, da je pač ona hotela vladati. Ne. In tudi zdaj, ta teden, ne, gledam, ne, z njenim nastopom na komisiji za nadzor nad javnimi financami, ona je bila ta teden najresnejši opozicijski politik. Ne. Ta teden se je pokazala kot najnevarnejši opozicijski politik za sedanjo vlado. Ne. Se je sforsirala na komisiji za tevo, da odstopi, da vlada pozove nadzorni svet Jazbeca, Gabeliča in tako dalje k odstopu. Ne, ne. Mislim, to ne Janša, ne Novakova, ne,
ne mesec tega ne bi uspeli. Ampak to je maščevanje za to, ker so ji pač za ta odstavitev oziroma odstop. Ja, ona, jaz mislim, da ona resno misli, ko govori, da so ji pač neki lobi pa omrežja preprečili, da postane. Ker treba nekaj vedeti, če bi Miro Cerar, ne gleda njen nastop v državnem, ne gleda njen nastop v Evropskem parlamentu, ampak če bi Miro Cerar bil za to, da ona postane evropska komisarka, bi ona postala evropska komisarka. Ne? To je res. Ne? Ker on je veliko pripomogel k temu skupaj z Kacinom in tako dalje, ne? Da je zrušil njeno zgodbo znotraj evropskih liberalcev, ker tisto je bilo ključno. Ne? In tako da to zamejo ona gradi. Ne? Zdaj, njen problem je seveda v tem, da ne glede karkoli doseže v naslednjem letu dni v parlamentu, ne? Ona skoraj da 100% več ne bo izvolja, ne? Ker ne se pač pojavlja ta Virantova. Ne? Schema. Ne? Ampak ta teden, ko gledam njene nastope, ne, to, kar zadeva SDH in vse te stvari, je ona najresnejši opozicijski politik. Ne? Mene sem žal, da ni tako dobra, ko je zdaj, ne? Dolgo dobro je bila takrat, ko je bila predsednica vlade. Ne? Ja, to pa je mogoče res s tem, da, prav, da je zmanjkalo časa. Par političnih zadev komentiramo, ne, v bistvu, ki se dogajajo oziroma ki so se zgodile. Ne? Danes je gospod Kangler ustanovil v Mariboru novo ljudsko stranko. Ne? Kaj to pomeni? Mislim? Ne vem, zato, ker še noben ne ve, kaj je. Ko nekaj je ustanovljeno, je to gledanje v kuglo. Ne? Lahko on sigurno lahko resno konkurira in predvsem pa se lahko zgodi, da bo resno, zdaj odvisno, kdo je še zdraven se. Ne? Ampak če je šel vzeti še recimo, če se je v Črnomlo zmenil s kom, ne? Če se je zmenil v različnih krajih s vsemi temi odpadniki, ne? Ki so bili predstavljeni, je lahko to resno opozicija ne? Ljudski stranki. Rezultat bo po moje to, da ne bo ne ena, ne druga prišla v parlament. To mislim, da je najbolj realno. To mislim, da je najbolj realen rezultat tega, ja, da nobena ne bo prišla v parlament. Mene v principu me fascinira to, kako mu je uspel registrirati ime nova ljudska stranka. To je fascinantno. Jaz celo mislim, da je to protizakonito. To je fascinantno. To je iz tvoje izkušnje gledaš tudi na nebo. Ja, ne, to mi je zanimivo. Ne. Potem je zanimivo to, ne, mislim, da jaz sicer ne znam predstaviti, da bi nekdo v Ljubljani volil za Kanglerja. Ne? To mislim, da je nemogoče. Tudi ne vem, s kom bi se tle lahko zmenil. Ne? Če pa vidim, da je Bojan Dobovško je pošiljal sporočila. Ne? Da ja, ne, test, ne? Ampak mislim, tam nikdo nekaj odziva. Ne? Ampak je pa Kangler zna, je pa te, Mari, se to, bistvo, jeno, Štajerska, Prekmoje, Celje, to pa je neka baza slovenske ljudske stranke. Odvisno, s kom se bo povezal, ne? Se skupaj se malo. In bodite vedeti, da zdaj, dobro, to je bilo zdaj malo tako ne, rečen, ne? Se je nekaj ustanovilo, ampak prvič je zdaj ustanovila po dolgem času neka stranka, ki jo vodi nek tak politik, ne? Ki ni glih zdaj od včeraj. Ne? To zdaj ni neka stranka, ki se je kar nekaj ustanovila, tako kot tisto, ne vem, neki obrtniki so imeli neko svojo stranko, pa vse te stvari. To je pa zdaj ustanovil nek politik, ki ima neke izkušnje. Ne? Kangler ima neke izkušnje, ima neko svojo infrastrukturo in kar pri Kangleru vidim, ima izjemno voljo. Ne? Izjemno voljo ima. Izjemno to voljo, je ne? Posledica tudi, v bistvu, te obdelave. On je imel stan. On je dal šolo zdaj skos. On je bil cel življenje. Ne, boljše je zdaj, kot je bil prej. In jaz sem recimo gledal zadnjič oddajo, ko je bil pretep na intervju, uro in pol, ne, in moram reči, da je on zdaj bistveno boljši retorik, ne, on je bil izjemno slab retorik. Ko je prvič kandidat za župana, si ga srečno cesti pa je gledal, ne, ker ni znal, on ga stavka povedal. Ne. Zdaj pa je dober retorik, ne. In recimo, mi je bilo zanimivo, ne, ker si ga ti vprašal tam proti koncu, da je, ne, če bodo predčasne volitve, ne, in ti je Kangler, ne vem, kdaj je bil ta intervju, še mesec dni nazaj, ne. Pred temi 14. dnev, no, in je Kangler ti rekel, tako nekak je približno ti rekel, ne, pazite, kaj vam zdaj povedal, ne, dobro me poslušajte, ne. In potem je povedal zgodbo o tem, kako je Miro Cerar dobil eno resno pismo iz tako. Evropske unije, ne. Ne? In da ne? In je povedal in je rekel, da celo to pismo ima, da je to resno opozorilo Evropske unije, to se je zgodilo po tistem padcu teh nadzornikov. Tako ne? Je, tako a je. Potem ni bilo nič ne? Več okoli tega pisma. Meni se je to izjemno pomembna informacija, ampak jaz sem bil v Novi Zelandiji, pa nisem mogel te stvari čekirati. Res je. In danes po financah berem, ker Peter Sodat napiše, po naših informacijah je Miro Cerar dobil pismo iz Evropske unije. To je malo pozno. Ampak hočem povedati, ne? Kangler ima tudi očitno neke kontakte. Ne? Tudi ne samo tukaj, ima v Bruslu neke informacije, ne? Tako da jaz ne bi Kangler popolnoma podceneval. Ne? Kaj pa? Meni se zdi edin, ja. Da mogoče ni bila to taktično dobra odločitev, da on ni postal predsednik stranke. Ne? To se mi zdi malo, kako bi rekel, neka taka malo ziheraško. On to sicer upravičuje za tega, ker ni še rešil vseh teh postopkov. Se na naslednjem kongresu zgodilo. Bistveno nevarnejši je kot
Zidanšek. In to sem videl tudi po reakcijah nas nekaterih teh bivših politikov Slovenske ljudske stranke, Marjana Podobnika, Šrota in tako dalje. Nihče se ni postavil na Zidanškov oltar, tudi sicer na Kanglerjevo, ampak nihče ni Zidanška podprl. Ne vem, če si ti opazil njihove izjave. Nisem videl. Kaj pa ostala? Zdaj, Aleš Primc naj bi konec meseca predstavil bistvo to gibanje, platformo gibanja, ki ga ustanavlja. Aleš Primc je po mojem pa druga zgodba. Aleš Primc ima pa ambicije, ki morajo skrbeti Janeza Janšo. On ima pa ambicije biti pa lider desnice, to, kar Kangler nima. Kangler ima ambicijo dobiti 4-5% pa priti v parlament in poskušati sodelovati v desni vladi. Primc pa mislim, da ima bistveno večje ambicije. On je poskušal karijero že delati pri Krščanski demokrati oziroma Novi Sloveniji, v Slovenski ljudski stranki in tako dalje. In on ima resne politične ambicije, biti lider desnice. To vam jaz zdaj povem, ne glede kako se bodo stvari razvijali, ampak to bi skoraj da upal kuvertira. Se strinjam s tabo. Ja. Mislim pa, da je on vsaj tako nevaren, glede na volilno bazo. Zdaj, lahko mi ti prijatelji iz Nove Slovenije govorijo, kar hočejo, ampak glede na volilno bazo Nove Slovenije je Primc za tem svojim gibanjem vsaj tako nevaren Novi Sloveniji, kot je Kangler nevaren Slovenski ljudski stranki. Točno tako. Pa mislite, da bo, da se bo bistvo, da se, da bojo volitve redne, no, bistvo se to, da bojo čez 2018, ja, mislim, da bo volitve, to se pravi... Koalicija bo razpadla 3-4 mesece pred volitve. Pa sej volitve so vse odvisne samo od parlamenta. Kdo ima parlament, kaj se dogaja med javnosti, je popolnoma relevantna stvar. Nihče več ne bo, nihče od teh poslancov, 35 poslancov SMC-ja ne bo glasoval za to, da se razpusti njihov parlament. Koliko to so govorili isto za zares? Ja, ne, za zares, govorili so za pozitivno Slovenijo. Mislim, da so se iz primera pozitivne Slovenije, ko nihče ni več prišel v državni zbor, po mojem pa to naučili. Ne, jaz se tudi s tabo strinjam, da bojo, ampak ta stvar je v temu. Ti imaš, ne pozabi recimo zgodbo, kako se je bil brat recimo pri Janši, takrat pri prvem, ko je zelo zelo padal, potem je naredil po 2 letih radikalen preobrat. In tudi pri SMC-u je stvar zelo podobna, lahko. Če Cerar bi resno zagravo, se pravi, da bi prevzel vajeti, da bi Jamniku omogočil, da se ukvarja samo z modro zavarovalnico, v tem primeru bi se stvar lahko preobrnila za Cerarja bistveno boljše. Je to tako pomembna? Mislim, to je tako ključna zgodba? To je simbolna in ključna zgodba. Zato, ker tisti, ki to obvladuje, tisti nastavlja kadre. Bez kadra vi pozabite, da boste kjera stvar dosegali. Se ne da. Zato, ker te zblokirajo na sto in sto in ustvarja, kar je najhujše, ustvarjati nove in nove afere. Imate konstantno, čim se kaj dela vsake, gledajte, zadnje 3 leta, se pravi, od Pahora naprej, so afere na afero na afero na afero. To je, ampak na nek način je to sicer nekaj, da živi po drugi strani, pa ima cera, do teh takim strateškim smislu pa ima medijski mir. Nihče od medijev ne zateva odstopa Cerarja. Nihče od medijev ne poziva, pejte na ulice, demonstrirate proti Cerarju. Zato, ker nimajo nobenega alternativa. O tem ti govorim. Z tega vidika je milijarda nekih malih aferic, ampak strateško gledano, on kot predsednik vlade ima nek medijski mir. On lahko reče, v državi je mir, ker nihče ne juriša na njega. Tako kot je bilo prej, se spomnite. Ampak zato je tudi zaspalo. Se prej si bil legitimen, da vržeš Kanglerjev kamen v glavo. To je bilo dovoljeno. Dovoljeno je bilo, da obesiš neko lutko z Kanglerjevo pojav. Tam z enega mostu iz Maribora in tako dalje. Tega nihče ne Cerarja ne dela. Oziroma Jankovičo ali kakoli. Meni se zdi recimo fascinantno. Meni se zdi fascinantno, da nekdo, ki gre v volilno kampanjo z nekim moralnim likom, kot je Cerar, gre 2 meseca potem, ko policija pride ven za podatki, da je ljubljanski župan neko farmacevtko izseljeval, spolno izseljeval za službo, da gre on tja in se lepo z njim rokuje, dobijeva in mu da 300 milijonov. Sem pa moja informacija, je to čista laž. Ja, jaz ti govorim o tem, kaj je policija državni urad. Niti ni res, da je policija dala ven. Niti državni urad. Ne, dal je ven Pop TV, ampak policija je to potrdila, ne. Kaj? Da preiskuje? Da preiskuje, ja. Ali je to ne pa, da je to res? Ne, to jaz bo sodišče odločilo, ne. Ja, se. Vse, ampak pogledaj, da ni zanimivo, da pri vseh teh zgodbah ni nebe ne konca. Kakšna je pa možnost, da se bo Zoran Janković vrnil na veliko sceno, glede na to, da pač nimajo drugega, ki bi pariral Janše, v bistvu Janeza Janše, v bistvu v tem trenutku? Kako nimajo? Koga? Teh je, zanim sem poslušal, da je Bogdan Biščak rekel, da
se veliko krat pogovarja z Golobičem in da je Golobičeva ocena, da bodo Slovenci spet nasedli ne, nekemu novemu obrazu. Ne. Mislim, Janković v volilnem smislu nima več možnosti. V volilnem smislu nima več možnosti in mislim, da Danga se ne računa, da bi se vrnil na sceno. Tudi mislim, da se on s tem sprijatno. Sem nekoliko bolj sproščen v zadnjem času. Ne. Mislim, definitivno je po moje, potem, ko so sklenili ta deal z današnjim, s Cerarom, se skupaj on sigurno ne bo šel Cerar razkakat v hrbet. Janković ja, še kaj sem, drži besedo. Pohvala, ne? Če se to, kar se strinja tudi Janša in si celotna desnica, se strinja s tem, da če Janković nekaj reče, drži besedo. In ker so se dogovorili to, kar je za Jankovića pomembno za mesto, ne, sem jaz skoraj prepričan, da on ne bo šel skakat v hrbet. Pa delati karkoli. Ravno... Janković je zdaj dobil to, kar ni mogel dobiti od svoje stranke, ne, včasih od Alenke Bratušek, ki je mogel tega dobiti. Ne. Tako je. Tako je. In on njemu je mesto pomembno, se pravi, zato ne bo postavil, on se, to sem vem, on seveda ima drugačne poglede na marsikaj. Ampak če bi on šel javno postavljati, razumeš, potem bi seveda moral skočiti proti vladi. In ker tega ne bo naredil z tega vidika, zato tudi ta zgodba, da bi se kdaj še zvrnil, ne, ne. Ker vrne se pa lahko vsak skoraj da, ne. V končni fazi tudi Kanglera so rekli, da je mrtv. Sam še eno vprašanje, mogoče pred koncem predsedniške volitve so sicer drugo leto, ne. Zdaj Borut Pahor je rekel, da ne bo več kandidiral, da je to njegov zadnji mandat, ampak neke informacije... Kdaj pa je to rekel? Mislim, da nedavno, da je to javno izjavo, da ne bo kandidiral, da je to... Ampak zdaj, po teh zadnjih informacijah, pa tudi po dejanjih, se mi zdi, da to jaz je... Nisem jaz tega tako razumel. To je bila neka izjava, ampak on je rekel čisto nekaj drugem kontekstu to izjavo. To jaz nisem razumel, da on ne bo kandidiral. To jaz... So pa se že pa pojavljajo tudi nekateri protikandidati, oziroma nekatera imena. Ne, to kdo, a se pojavljajo ali jih novinari ustvarjajo? Ne, ker vi pa imate, kar sanjate malo pa ustvarjate, pa rečete ta pa ta bi lahko bil, ne? Vse to imate... So to... pomembne predsedniške volitve drugo leto za dobro razen za imenovanje ustavnih sodnikov, ne? Če, moram je to pomembna funkcija, ne? To je, mislim, da to ni nepomembna funkcija, jaz to ne gledam kot nepomembno funkcijo. Imenovanje določene kadrovske stvari, imenovanje predsednika vlade in vse te stvari, to ni nepomembna funkcija. In tudi zdaj lahko rečem, da bo Pahor kandidiral za to funkcijo, ker bi... Mogli bi pravzaprav, ne vem, pristopiti njemu Američani in ponuditi mesto generalnega sekretarja Združenih narodov, ne, potem verjetno ne bi kandidiral, ampak v tem primeru pa mislim, da bo kandidiral. On še življenje ni bolj uživo, ko uživa zdaj, ne? V poslu, ki ga dela. Tako da jaz tudi sem prepričan, da jaz bi bil, mislim, frapiran bi bil, da ne bi šel kandidirati. Res bi bil, čist, ne, to je bilo za me neodmora posreče. Je sploh možno, da ga kdo premaga, v bistvu, na naslednjih volitvah? Težko. Težko. Mislim, bo pa Levica tudi imela, kakšne, proti kandidatke, recimo, ne? Zanesljivo, ampak mislim, da ga bo težko. Jaz mislim, da bo zmagal prvem krogu. Jaz pa mislim, da je vse možno, ne pozabite, ne, da on je zmagal, prejšnje volitve je zmagal zaradi podpore desnice. Ne zaradi Levice. Ne? To je res. Ne? In zdaj se ta zgodba ne bo ponovila. Ampak to, ki je imel še na Levici podpore, da je zmagal. Ne? Ja, ne. Imel je nekaj malega. Ne, hočem reči, samo za glasovi desnice ne bi mogel zmagati. Ne? Bez glasov desnice bi pa sigurno zgubil. Ja, to pa ja, je. In zdaj je situacija je taka, da nebe ne ve, kdo so proti kandidati. Ne? Odločitev reč, ne? Pa se lotijo. Ne? Če se bo kdo pojavil, pa se bo resno lotil, vse možno. Vse je možno. Kaj ti ne pozabite tako, ne, da on sicer dela, pač tako dela, ne, ostaja. Ampak ljudem to ni neka stvar, ki bi jih posebej motivirala. Zato so te volitve zmerom čudne, ne. Dobro, si, to je sicer drugo leto, ne, pa 2018 so dvojne volitve napovedane, ne. Zdaj, vid vas pravite, da neke volivne vročice vsaj v letošnjem letu ni pričakovati, ne, v bistvu nekakšnakoli. Če ne bo, veste, to je tako, ne, če to je vse vprašanje, da se kak wildcard pojavi, ne. Če pride do kakve nore spremembe, neke nore afere ali pa nekaj, se lahko to teknari spremeni. Sedaj, tako kot zdaj kaže, če iz tega sklepamo, kar jaz se z njim strinjam, ne, ta trenutek res ni nobenega razloga, zakaj bi se kaj dogajalo, ne, in bojo vsi tako vztrajali. Lahko se pa spremeni čez noč, ne. Veste, če... Ja, je, jaz mislim, ima na sebi ima nekaj teflonskega, ne. Ne. To sem videl recimo včeraj, ne. Zdaj, mene danes recimo veliko politikov mi je reklo, pa takih politikov, pa analitikov, pa tako dalje, mi je reklo, ne, da pa če celo to preživi, ne, kar se je zgodilo včeraj, da pa tega ne moreš preživeti na Zahodu. Tisto vožnjo
vožnjo za tistim invalidskim vozičkom, ne, z precej bebavim smehom na obrazu. Ne. Ne, ne. Tega recimo na zahodu ne možete. Se ta fotografija je potem zginila, ne. Tudi na STA več ni in tako dalje. Na Twitterju pa to še ostalo. Ne. Ampak to recimo na zahodu, ne. Ampak to glede se dobra. Ne, čisto ko skok v morje tele ministrice v Turčijo, v Grčiji. Ja, pa tiste recimo, ne vem, če ste opazili, ne, take stvari pač opazim. No, recimo na Facebooku, ki je Židan objavil sliko, kako se on pogovarja za psom in tako dalje. Ne. Mislim, to so take stvari, ki na zahodu, ja, vse je smešen, ampak na zahod, ne, volilno telo na zahodu take stvari kaznuje na volitvah. Ne. Pa nas to še nekak gre skos. Ne. Ampak, tako da, cera, ima medijski mir in je tudi precej nekaj teflonskega na njemu. Ne. Samo ti, ko rečeš za teflon, za, rekel, zahodu, ne, se pogledaj, kdo bi pa verjel pet let, ali pa tri leta nazaj, da bi socializem lahko dobil te glasove, ki jih je dobil v Ameriki. Pa da bi en lahko postavil. To se tako spreminja zdaj, da res težko reči. No, zdaj bomo videli, zdaj junija ne bi prišli rezultati arbitražnega sporazuma, ne? Vrni bomo videli zdaj, kako bo. Ne? Kako bo reagiral Cerar, kako bo reagiral Karla Javec, ne? In tako. Ne? Dobro, jaz bi na tej točki se vam seveda zahvalil za izčrpno analizo, odlično analizo dogajanja. Nocoj smo v bistvu večino časa posvetili za kulisnim dogajanjem v gospodarstvu in kjer je pač denar in očitno večja moč kot pa v izvršilni oblasti. Hvala za sodelovanje v nocojšnji oddaji Vroči stol obema in vam, spoštovane gledalke in gledalci, hvala za pozornost in lahko noč.